Hvala vam, no, ko ste si vzeli čas. Hvala za povabilo. Ja, sva že kar krmljala zdaj, ne, pred. Tako je prijetno, ne, da se malo Upeleš, malo spoznaš, ne. Ja. Mogoče lahko začneva z, kako ste prišli na to pot raziskovanja te tematike, pa če malo poveste svojega ozadja. Izseljenske tematike. Ja. Osebno sem študirala sociologijo, takrat še na fakulteti za FSPN, ne? Sociologija, politologija in novinarstvo. Danes je to FDV, ne? Danes je to FDV, ja, to je še jugoslovanski čas. Jaz sem še otrok socializma, ki sem si predstavljala družboslovje kot področje družbene odgovornosti. Ne samo takšne znanosti, kot se je danes gremo, ko proučuješ, pišeš, si spodbujen, da mednarodno deluješ, kar je zelo v redu. Ta druga plat, ki je pa meni pomembnejša, je pa kritična refleksivnost odnosov, v katerih živimo, in predvsem možnost, da kot svetovalec pri tem sodeluješ, in ta zadeva je šibkejša zdaj v teh letih, ki jih spremljam. Nekako ima človek občutek, da naše delo in znanje, ko je napisano, obleži v predalih in ne pride do tja, kamor bi moralo, če govorimo o kolegih, ki so verjetno podobno študirali ali pa kaj drugega in potem vstopili v politične vode, v neke strokovne vode, državne uprave, v kakšna podjetja, kjer bi, ko govoriva o ljudeh, ki prihajajo k nam ali odhajajo iz Slovenije, se pravi ti ljudje, ki delajo na teh vprašanjih, bi bilo fajn, da bi kdaj kaj izvedeli od znanstvenikov, ki pa proučujemo te stvari. No, se pravi, da se vrnem na vprašanje. Zato smo tukaj, ne? Zato smo tukaj. Če se vrnem na vprašanje, jaz sem kot sociologinja tam leta 1984 se vpisala na fakulteto in potem diplomirala z antinomij feminizma. Moj mentor je bil Leo Šešerko kot filozof, ker me je... Kaj pa pomeni to? Antinomije, to je protislovnost, paradoksalnost, se pravi področja, ker znanost ni področje resnice. Znanost je področje dvoma in paradoksov, ne samo družboslovje in humanistika. Mislimo, da je interpretativnost veliko bolj doma v humanistiki in družboslovje, pa vendar je matematika ena najbolj spekulativnih znanosti, ki temelji na določenih aksiomih, ki če jih umaknemo, se matematika razsuje. Se pravi... A smem? Ja. Mislim, da sem glih včeraj spet prišel v stik s tem znanim citatom Richarda Feynmana, ki je nek zelo znan fizik je bil, ne? In je rekel, znanost je vera v nevednost strokovnjakov ali nekaj takega. Ja? Ja, in se mi je zelo zanimiv zdaj ta citat, ne? Zato, ker če mi verjamemo v znanost, v kaj verjamemo, ne? Verjamemo v to, da eksperti niso zmotljivi ali pa... Da vedo, ne? Da vedo, ne? Kot jaz razumem znanost, vednost je doma v znanosti, pa vednost je relativna. Je vedno kontekstualna in se skozi zgodovino spreminja. Tako da jaz vednost ne povezujem z vero. Vera, mislim, da je primat veroizpovedi, religiji in da znanost se v dvomu razlikuje od vere. Naj bi se. In takoj, ko v znanosti začneš verjeti, znanosti več nimaš. Tako da v trenutku, ko se dokopljaš do neke vednosti, interpretacije, če res ostajaš znanstvenik in radovednež, v naslednjem trenutku moraš svoja izhodišča ali vednost preizprašati iz drugih perspektiv, jih postaviti v drug kontekst, ki ti vse to zrelativizira in pogosto se soočaš z protislovji. Pogosto ni kompromis možen, pogosto ni odgovorov, ma že to, da odpreš vprašanje, je velik korak. Včasih je pomembnejše postavljati dobra vprašanja, kot pa najdeti odgovore na nje. Če govorimo spet o družboslovju, ki naj bi bilo namenjeno ljudem in družbeni odgovornosti, in ljudje se med seboj seveda razlikujemo in prav je tako.
in homogene in nekonfliktne družbe nikoli ne bomo imeli. Se pravi, če izhajamo iz tega, potem je najpomembnejše zastavljati prava vprašanja, na katera si ljudje lahko na različne načine odgovarjajo, pa vendar na način, da so med seboj spoštljivi. Tako da sem se s temi vprašanji tudi ukvarjala znotraj antonomij feminizma na začetkih, kjer me je najbolj zanimalo, takrat smo temu še rekli, relacija med objektom in subjektom. To zdaj je že vse pa se tudi v teoriji. Se pravi, mene je zanimalo, ali človek, ki se od otroštva naprej formira v odraslo osebnost, kako in ali se lahko spremeni. To je v dolgoročnem pomenu besede, kje je odgovor na to, da neke nesprejemljive družbene odnose med odraslimi lahko za bodoče rodove spremenimo. Kadar razmišljamo o nesprejemljivem odnosu do žensk, o nesprejemljivem odnosu do ljudi, ki prihajajo k nam, o nesprejemljivem odnosu do otrok, danes do starejših, se pravi, imamo številne tako imenovane družbene manjšine, ki jih neka povprečna mentaliteta, povprečna ravnanja večine ljudi potiskajo pogosto na obrobja. Ni vedno tako skozi zgodovino, vendar zdaj trenutno smo v nekem takem času, ko bi lahko kar nekaj skupin naštel, ki so izpostavljeni oceni, da so manj vredni, da so manj sposobni, samo zaradi neke biološke predispozicije, zaradi neke jezikovne predispozicije in tako naprej. Pač v družbi vedno najdemo neke hakeljčke, kaveljčke, na katere lahko obesimo svojo diskriminacijo. No in mene je to zanimalo. In potem sem diplomirala ravno v času, ko so na Inštitutu za izseljenstvo, se je takrat še imenoval pri ZRC-SAZU, iskali mladega raziskovalca, mlado raziskovalko in fakulteta je priporočila med drugimi tudi mene in potem sem bila izbrana. Me je pa skrbelo, kako to bo, ker ko sem poslušala sociologijo migracij na fakulteti, sem rekla, če pa česa ne bom v življenju delala, pa tega ne bom, to je pa kar nekaj. Zakaj pa? Zakaj ste imeli tak vzgib? Zato, ker takrat je bila sociologija ta sociologija je bila zelo teoretična in je uporabljala latovščino, ki jo jaz nisem razumela. Ko pa sem vstopila na inštitut in se soočila neposredno z ljudmi, ki jih naslavlja sociologija migracij, sem šele dojela, kako podobno kot neke spolne študije, tudi migracijske študije odpirajo neizmerne možnosti za razmislek v smer, ki je mene zanimal, oziroma še več jih je. Še veliko več jih je, ker jaz sem začela pri populaciji Slovencev, ki živijo po svetu. In potem postopno smo začeli razlagati v naši družbi, državi, da iste vatle, ki jih uporabljamo za razumevanje življenja Slovencev po svetu in ista pričakovanja, ki jih imamo od držav, kjer naši ljudje, Slovenci, živijo, bi morali uporabljati v Sloveniji v smislu odpiranja prostorov za ljudi, ki jih vabimo, da živijo pri nas. Poudarjam, ki jih vabimo, da živijo pri nas, oziroma čas gastarbajterjev 60 let smo rekrutirali ljudi jugoslovanskega prostora, da so prihajali k nam, ker je samo tako lahko gospodarstvo slovensko se razvijalo naprej. Smo jih rabili kot delavce. Podobno danes ne bom rekla, da vabimo begunce in prosilce za azil, ampak smo podpisniki mednarodnih pogodb, kjer se zavezujemo, da bomo nudili zatočišče ljudem, ki bežijo od vojne, ki bežijo od nasilja, ki bežijo za življenje, naj si bo z dokumenti ali brez njih.
A lahko malo zgodovino, sploh koncepta mej opiševa, ne? Se pravi, imamo neko področje, državo in ta skupek ljudi se odloči, tukaj je zdaj meja in prost prehod ni možen. Ne? Mi se bomo odločili, kdo lahko hodi not in ven, to ima sicer una druga država, ne? Malo lahko to opiševa, pa zakaj je to pomembno, recimo, če se vam zdi, da je? Absolutno. Okay. Jaz bom začela... Neke temelje vzpostavlja tega. Jaz bom začela v 10.000 let pred našim štetjem. Ko je prišlo do tako imenovane neolitske revolucije, predtem je bilo veliko bolj normalno, da ljudje hodimo okoli, kot pa da smo sedentarni in da živimo na enem mestu. In ta predstava in stereotip, da je nenormalno, da se ljudje selimo in je normalno, da živimo na enem mestu, je nenormalna in je neobičajna za človeka kot biološko bitje. Veliko bolj običajno za človeka kot biološko bitje je, da hodi sem in tja in da se seli. In potem s tekom zgodovine, ko smo postali sedentarni in začeli oblikovati na določenem mestu politične skupnosti, ki so bile takšne ali drugačne, so se postavile meje. Politične meje in ko se postavijo, ne, in te politične meje se postavijo zato, da se začne razlikovati skupnost od nepripadnikov skupnosti na različne načine. Je pa dejstvo, da se je še do 18. 19. stoletja še v Sloveniji kot delo Avstro-Ogrske kontroliralo odhajanje in ne prihajanje. To je čas, ko fevdalci niso dovolili tlačanom, da odidejo z zemlje in so drugi tujci lahko prihajali v deželo in so lahko prihajali v mesta kot tujci in seveda so imeli tudi določene plačila in kontrolo za vstope zaradi razmer in vojn, ki so takrat potekale, ampak vse do pakta o nevoljništvu in ko se je zakonsko odvezalo tlačane in se jim je dovolilo, da hodijo po svetu, vse do takrat ni bil kontroliran prihod, ampak je bil kontroliran odhod. Mi iz tistega časa, recimo iz konca 19. stoletja, če govorimo o populaciji ljudi, ki je živela na ozemlju, ki mu danes pravimo Slovenija, že takrat poznamo krošnarje, kostajnarje, poznamo ribenčane, ki so suho robo prodajali ne samo po evropskem prostoru, ampak so odhajali tudi onkraj čez lužo v Združene države Amerike. Ne? In te prakse so bile vezane ne s posebnimi dovoljenji, da prihajajo v prostor Združenih držav Amerike, ampak s posebnimi dovoljenji, da lahko odhajajo svojega dvorišča, svoje zemlje, kjer naj bi bili. Pozneje se je zadeva liberalizirala in jaz bi rekla, da vse do Prve svetovne vojne je relativno liberalno in ni kontrole ne odhodov, ne prihodov. Potem pa s Prvo svetovno vojno, sploh v Združenih državah Amerike, kjer se zaostrita White Anglo-Saxon Protestant model, ki razglasi bele anglosaksonske protestante za najbolj razvite ljudi. Vse ostale pa rangira po lestvici nadol kot manj razvite v povezavi z konceptom kulture. Zdaj, če gremo v teorijo, z konceptom družbe kulture v antropologiji. Antropologija je kot znanost je pri tem sodelovala. V antropologiji se postavi teorija hierarhičnega koncepta kulture, kjer se na najvišje mesto postavi civilizacija kot najbolj razvita kultura, potem imamo pa barbare in divjake in antropologi so v te hierarhične bokse uvrščali različne kulture po svetu, na različne stopne in tako kot so si razlagali, kakšna kultura sodi, tako so razvrščali tudi ljudi med bolj in manj razvite in v tej točki antropologija kot mlada znanost
veliko prispeva k rasističnemu načinu razumevanja različnih kultur po svetu, različnih ljudi in je trajalo tam do 30 let 20. stoletja, ko čikaška šola, ko Boas uvede relativnostni koncept razumevanja kulture v smislu raznolikosti in enakovrednosti. In se skozi Ruth Benedict postavi diferencialni pristop pri razumevanju kulture, kjer se tudi skozi antropologijo, sociologijo in druge družbene vede začne zagovarjati množinski samostalnik civilizacija, so civilizacije, so kulture, so razlike in enakovrednost raznolikosti, v raznolikosti, tudi argumenti za to se razvijajo. Tako da znotraj tega dogajanja v znanosti pa se potem pojavi neka skušnjava, da politika uporabi te koncepte in v Združenih državah Amerike se potem uvede politika omejevanja priseljevanja. Priseljevanja, če izpustiva staroselce, tako imenovane takrat indijance, te populacije in kaj se njim dogaja, in če izpustiva potomce afriških novodobnih sužnjev, ki so pravzaprav imeli težke pogoje življenja in so bili razumljeni kot blago, se podobno dogaja tudi ljudem, ki prihajamo iz Srednje Evrope v Ameriko, ker smo napačne veroizpovedi. Takrat smo rimokatoliki bili prepoznani kot pijanci, kot nerazviti in kot nezaželjeni. Še bolj nezaželjeni so bili seveda Azijci, ampak tudi Slovenci znotraj Italijani, nismo kotirali kaj zelo visoko. Tako da v časopisju tistega časa najdete podobne obravnave in besedila, ko se govori naj si bo o ljudeh iz poznejšega jugoslovanskega prostora ali iz avstro-ogrskega, se pravi z teh rimokatoliških področji, pa tudi naprej bolj vzhodno slovanski svet, se je govorilo, da to so nerazviti ljudje, ki pa imajo potencial, da se razvijajo, zdaj karikiramo, Za razliko od temnopoltih in ameriških domačinov se je nam priznavalo, da imamo sposobnost asimilatornosti. Če tudi smo nerazviti, ampak še nekaj upanja za nas, da bomo civilizirani. Tako da ta trda razumevanja razlike med ljudmi segajo tam v 19. 20. stoletje, kjer je bila angažirana tudi znanost. Besedišča so pa zelo podobna, ki jih uporabljamo danes v slovenskih časopisih, ko govorimo o raznolikosti, na tem diskriminatornem polu različnih poklicev. A mislite, da evolucijsko obstaja neka prednost, da se povezujemo v neke skupine podobnih ljudi in ščitimo to skupino pred drugačnostjo? A mislite, da imamo to zelo močno zapečeno v našem ustroju? Jaz ne bi rekla, da je evolucijsko. Jaz relativno se izogibam pojma evolucija in Darwinovega razmišljanja o razvoju narave. Čeprav smo naravna bitja in smo biološka bitja in smo tudi del tega, pa vendar, ko razmišljamo o kulturi in družbi, se je treba paziti, da ne zdrsnemo v socialni darvinizem. Tako da pojem razvoj, mislim, da je zelo nevarno uporabljati, kadar govorimo o vrednotah, vzorcih in načinih obnašanja. Veliko bolj kot razvoj, ker drugače imaš razvito in nerazvito vrednoto. Jaz mislim, da nimamo razvitih in nerazvitih vrednot. A imamo hierarhije vrednot? Seveda jih imamo, Ja. Seveda jih imamo, ampak vedno se je potem potrebno spraševati, čemu hierarhija služi
ker ta hierarhija vedno, po moje, v ozadju vzpostavlja družbeno moč. In bolj kot sama hierarhija vrednot je družbenim elitam pomembno, da preko tako imenovane hierarhije vrednot utrjujejo svojo pozicijo družbene moči in nemočne ohranjajo v poziciji nemoči. Razen, ko gre za vrednoto, ki ti odvzema moč, zato ker daje vsem ostalim moč, recimo svoboda govora. Ne? Se pravi, če bi jaz želel moč, je prva stvar, ki jo bi mogel narediti, in to se je čez zgodovino dogajalo, da omejim svobodo govora v družbi, v kateri imam jaz pozicijo zelo visoko. Ne? Se strinjam. Zdaj pa jaz mislim, da naša družba, kamor smo jo pač pripeljali, ima neke določene vrednote, ki se verjetno v drugih družbah niso usklajene. Ne? In zdaj se te kulture med sabo mešajo, ne? Smo pač v nekem takem obdobju in kaj se zgodi, ko se te vrednote ne uskladijo? Ne? Zdaj jaz bi prvo rekla, da neka hierarhija vrednot v smislu opolnomočenja demosa pride z demokracijo, čeprav tudi različne demokracije so ekskluzivistične, izključujejo druge ljudi. Ali pa, na kakšen način? Recimo, če pogledava antično demokracijo, ki je daleč nazaj, kad sem najprej imela v mislih asociacijo, je bila ekskluzivističen, kakor je bila neposredna demokracija, je veljala za moške, meščane, ne, če gledamo to atensko demokracijo. Ampak vseeno, če gledava razsvetljenstvo, to obdobje, ko je upeljalo določene vrednote, kjer bi lahko rekla, da preko teh vrednot, tako kot ste vi rekel, se ozko centralizirana elitistična družbena moč razprši. Se še vedno gre za moč, ampak gre za to, da naj bi bila podeljena širšemu krogu ljudi, tudi v smislu svobode. Lahko rečeva tudi pravice govora, pa vendar ta pravica govora ni tako ne paradoksalna in ne konfliktna. Je sama v sebi konfliktna, zato ker samo sebe lahko izniči in uniči. Ker vzpostavlja tudi pravico do sovražnega govora in sovražni govor, če jo tako absolutno razmišljamo, sovražni govor jo potem uniči. Kar je paradoks, da na nek način svoboda govora znotraj svojega koncepta, če je v absolutu, uniči samo sebe. In se sprevrže v lastno protislovje. Kar pomeni, da kompromisna rešitev znotraj tega, kako misliti odnose, je, da ne smemo iti v ekstreme in moramo svobodo govora razumeti hkratno, ko jo razumemo hkratno z sovražnim govorom, ki vzpostavlja mejo svobode. Kaj pa je sovražni govor, recimo? Kako bi to... A je sploh možno neko črto potegniti pa reči, to je... To je vedno politično spogajano. Jaz mislim, da nikoli ni možno absolutne črte potegniti. Največji problem je pa, ko ta dialog med svobodo govora in sovražnim govorom pade v politično polje in skuša mejo določiti čista politika brez neke stroke, brez znanosti, brez nekega racionalnega razmisleka, resnično nekega družbenega utripa. Neko akteri, ki začnejo manipulirati ta konflikt manipulirajo zato, da v politiki utemeljijo svojo privilegiranost. Ne? Recimo, če danes spremljamo diskusije okoli tega, kaj je sovražni govor in kaj je svoboda govora, ko boste videli akterje, ki kot svobodo govora zagovarjajo ekstrem, lahko tudi skozi pravo. Nek ekstrem, ki že diši po sovražnem govoru, oziroma že je sovražni govor, lahko vidite, da ozadje igra utrjevanja politične pozicije in politične moči. In da dejansko v tej diskusiji ne gre ne za sovražni govor, ne za pravico do svobode govora, ampak za zlorabo
paradoksa ali pa konflikta, zato da se znotraj politične strukture določena skupina opolnomoči in je močnejša. Verjetno ima to v mislih kakšne politike, ko uporabljajo družbeno omrežje. Ja. In populizem. Kaj pa, če vam dam en težji primer? Pred leti se je zgodil ta napad na Charlie Hebdo in vem, da so takrat, se pravi, kaj se je zgodil, ta revija je objavila karikature preroka Mohameda in če pustimo na strani, kaj se je pol zgodil, ampak že to bi lahko nekdo, ali pa sem takrat zaznaval, da se je porinil v smer, da je to sovražni govor. Zdaj, kaj pa tukaj narediva? Ker tukaj imamo recimo neke vrednote v Evropi, mi lahko uporabljamo satiro, v komediji lahko uporabljamo stvari in tudi religija ni izuzeta iz tega. Ampak neka skupina ljudi pa to zelo močno negativno dojema, in kako bomo to rešili, recimo? Kako bi to rešili? Jaz mislim, da to je težko rešiti. Ampak bi smeli to delati? Jaz mislim, da najprej mogoče moramo razlikovati, ker živimo v svetu, ki je razdeljen v različne politične, družbene skupnosti, tudi v globalnem svetu, in te skupnosti imajo različne načine življenja. In jaz mislim, da tudi težko govorimo o evropskih homogenih načinih življenja. Brez da razmišljamo o ljudeh, ki so prišli od zunaj izven evropskega sveta, iz tako imenovanih tretjih držav. Čisto res ni, ne? Že če mislimo Slovenijo kot majhno državo, vidimo, da imamo tako različne načine življenja in da čisto res nismo tako homogeni in smo verni, pa smo neverni, pa smo različno verni. Zdaj, kaj je tradicionalno slovensko veroizpovedno in kaj ni, o tem bi midva lahko 3000 let. Ustavo imamo skupno, ne? Tako. In to je, zdaj smo sva pri pravnem aktu. In zdaj, če štartava iz ustave, kar se mi zdi dobro izhodišče, lahko rečeva, znotraj Evropske skupnosti imamo različne države, ki so ustavno pravne, so demokratične, imajo svojo ustavo. Izven Evropske unije, tega prostora, pa imamo določene države, ki so teokracije, ki so razne kracije in imajo pravzaprav tudi hierarhične politične sisteme, kjer je nasilje človeka po človeku tudi politično prepoznano kot pravilno, mogoče celo ustavno prepoznavno. Če zdaj govoriva o položaju žensk v Afganistanu, kar se zdaj dogaja, kjer je neustavno, ampak na zakonit način, a ne cela populacija žensk izključena iz izobraževalnih sistemov in tako. Se pravi, zdaj morava midva, ko razmišljava ta relativnostni koncept enakovrednosti načinov življenja ali pa nekih vrednot, morava reči, da obstajajo različni nivoji. Se pravi, obstaja nek globalni nivo, kjer je koncept relativizma bil predstavljen. Ko sta Boas in Ruth Benedict razmišljala o diferencialnem konceptu kulture ali pa sta pravzaprav ta koncept upeljala na mednarodni ravni. Ko govorimo o različnih tudi političnih skupnostih, kjer ne prihaja do neposrednega soočanja, ampak so te politične skupnosti z mejami zamejene, o katerih sva prej govorila. In v tem primeru so meje pomembne. Zato, ker postavljajo tudi mejo ne samo med državami, kjer jaz kot prebivalec lahko sem, ampak postavljajo tudi meje med načini življenja, ki so v teh različnih sistemih prepoznani kot dovoljeni in pravilni. In ti različni načini življenja lahko prihajajo v zelo hude konflikte med seboj. In so med seboj celo, jih ne moramo, se pravi, totalno nasprotje. Tukaj je belo, tukaj, kar je vzdrževano kot popolnoma pravilno, je tukaj mogoče popolnoma napačno. Tukaj kompromis ni možen. In če se pa zdaj pomakneva na nivo ene države,
političnega sistema, kjer tega mednarodnega prava o pravici, da je vsak sistem zase, kar že želi biti, in se med seboj ne napadamo, čeprav vse, ampak dajmo reči se ne. In takrat, ko so ti različni načini življenja uporabljeni kot argument, zakaj se napadamo, dejansko se pa napadamo zaradi kapitala, ampak to je in globalnega prestiža in moči. In je ta kulturna razlika zlorabljena populistično kot argument, ljudje jo pa najhitreje kupijo. Ja. Ampak to ne pomeni, da ne prihaja do konflikta in nasprotja med vrednotami. Ne? Hočem pa reči, da ko razmišljamo to v okviru mednarodnega sistema, to nekako še lahko mislimo. Problem je, ko se pomakneva na en politični sistem, na eno državo in že v relaciji do tako imenovanih ustavnih avtohtonih manjšin se nam lahko zadeva malo zatakne. Ja. Ko razmišljamo o pravicah, ljudi, ki že od nekdaj živimo v istem prostoru, omejeni s takšnimi ali drugačnimi mejami, recimo v Jugoslaviji ali pa slovenska meja kot zahodna jugoslovanska meja, pa slovensko-avstrijska meja, ko je Avstro-Ogrska razpadla, a ne? Najbolj je znana ta italijansko-jugoslovansko-slovenska meja, ko se je meja selila, ne ljudje. In ko se je meja selila, je producirala manjšine, ki so bile problematične z vidika, o katerem govorimo. Pa je šlo za ljudi in potomce ljudi, ki relativno se ne selijo nikamor, ki so tukaj. Ampak še vedno gre za toliko podobne vrednote, ker gre za podobno območje. Ste prepričani, kaj pa romska populacija? No, mogoče ta je izvzeta iz tega, ampak je naša? No, ampak Romi v Italiji ali pa Romi v Sloveniji, če se meja premakne, ni tako problematično. Ne bomo take spremembe povzročali. Ja, to je res, ampak z vidika konflikta med slovenskimi vrednotami, tako imenovanimi vrednotami, za katere mi smo se odločili, da so slovenske, da pravilno povem, med temi vrednotami in vrednotami ali pa načini življenja, ki jih najdemo v nekaterih skupnostih. Različne romske populacije različno živijo. Ampak mi, ko stereotipno govorimo skozi predsodke, govorimo o enem tipu življenja in če bi šli to skupnost gledati, bi videli, da je mogoče tudi kar nekaj razlike. Pa tudi nekaj ljudi se noter priselilo, ker so hoteli na ta način živeti. Se pravi, narod in kultura nista v krvi, ampak sta pridobljena po rojstvu. In zdaj, če bi gledali to romsko populacijo, o kateri je zdaj veliko govora v medijih, je konflikt. Je konflikt v odnosu do lastnine, koncepta lastnine, je konflikt v odnosu do koncepta prostora in v konceptu, kako razumemo čas in način življenja, zaposlitev, kaj je pravica človeka, a si ti del narave in živiš z naravo, ali si ti lahko naravo polastniniš in od drugega zahtevaš, da tvojo lastnino priznava. To so neki temeljni konceptualni konflikti, ki so v ozadju različnih načinov življenja teh romskih populacij in večinskega življenja v Sloveniji. Odnos do lastnine. Odnos do lastnine je zgodovinsko konstruiran na neki. To ni biološki koncept, ki bi ga ljudje kot živo bitje na svet prinesli. Ne, saj ne rabi biti, saj nobena vrednota, jaz ne bi zagovarjal, da mora biti biološko usklajena ali pa da mora izhajati iz evolucije, ampak vsaka vrednota, mislim, da mora biti za dosti časa testirana v realnem svetu in producirati dobra življenja. Jaz bi svojo, recimo, kako gledam na sisteme, na kulture, na svet in tudi na religije, bi rekel, ali producira dobra življenja. Zdaj se lahko vprašava, kaj je dobro življenje. Ne? In to, da lahko jaz rečem tisto, kar mislim, se mi zdi, jaz bi dal v ta... Pravica do svobode govora. Ja. Do točke, ko s tem škodiš drugemu, ne? In kaj je zdaj škoda za drugega. Ne? Ampak če grem jaz zdaj nazaj na tisto, kar sva govorila, se pravi, poleg manjšin je pa potem potrebno v to potegniti še selivce. Ljudje, ki se selijo in zdaj, če tako nomadsko, ali kako? Selivce, migrante. Ok, migrante.
pojem migrant razumete drugače kot pojem selivc, ne? Ne, selivc nisem še tokrat slišal za to besedo in sem imel v mislih bolj te skupnosti, podobno romskim skupnostim, ki... Nomade. Ne. Migrant je enako selivc. In problem slovenščine je, da smo povzeli angleške tujke in govorimo o migracijah, ekvivalent temu sinonim je selivec. In ker nismo pravilno prevedeli pojma migrant, selivec, emigrant, izseljenec, imigrant, priseljenec, ampak smo ohranili dvojnost tega izrazja, smo sčasoma politično gledano pojme migrant, imigrant rezervirali za prišleke, pojme selivec, izseljenec, človek po svetu, pa rezervirali za naše. In zdaj za ljudi s slovenskim državljanstvom ali za tiste, ki so od tukaj odšli, če niso Romi ali Kočevari, rečemo Slovenci po svetu in imamo ministrstvo, ki ureja čast in slavo in skrb za slovenski jezik, kar je prav. Prihajam iz Inštituta za slovenski jezik in mislim, da je tako prav in smo lahko ponosni na rodove in vse doprinose in tako naprej. A vendar, napaka se je zgodila, ko smo drugi del besedišča, ki smo ga pustili v angleščini, rezervirali za ljudje, ki prihajajo k nam. Tudi ti ljudje so izseljenci, priseljenci, selivci, odvisno od kje jih gledamo. Če jih gledamo od nas, so priseljenci, če jih gledamo strani dežele, od kjer so odšli, so izseljenci, tako kot Slovenci, in so vmes bili selivci. In korektno bi bilo, da vedno uporabljamo ali slovensko izrazje, ali tujo izrazje. Se pravi, ko govorimo o Slovencih po svetu, so to migranti in so migranti ljudje, ki pridejo k nam. In so selivci, izseljenci, priseljenci, ljudje, ki so šli ven in so to isto ljudje, ki pridejo not. So prišleki in šele ko uporabljamo svoj jezik, razumemo, da selivci je pa človek, ki se seli. Seli se z različnih razlogov in s tem razbijamo priložnost, da politika, ki bi rada te populacije populistično uporablja za volilne glasove, izgubi moč diskurzivno. Ne? In potem se vidi tudi, da imamo za selivce, izseljence, Slovence po svetu ministrstvo in da je koordinativna točka za migrante, ki jim ne rečemo selivci, ki jim rečemo pogojno včasih priseljenci, največkrat pa kar samo migranti, koordinativna točka glavna je na Ministrstvu za notranje zadeve, kjer se sekuratizira, militarizira diskurs in tudi zakone. Se pravi, v osnovna izhodišča so pa že v besedišču, ki ga ne vem, zakaj na neki točki smo začeli dvojno uporabljati in je to problem. In je naloga znanosti, mojih kolegov humanistike in družboslovja, da opozarjamo na korektnost rabe kategorialnega aparata. Jaz ne bi vsiljevala slovenščine, čeprav mislim, da bi bilo to dobro. Ker ko rečeš selivec, vsak razume, da to je pač vsak. Ja, to je vsak. In tu nisem grdi, nerazviti. To je vsak. Oziroma, če je nerazvit, sem nerazvita tudi jaz. Tako da je besedišče, ki ga uporabljamo včasih, zelo pomembno. In če se vrnemo nazaj na te razlike kulturne pri migrantih, selivcih, pri ljudeh, ki prihajajo, to je šele potem težava, ker pridejo kot posamezniki in če zdaj znotraj sistema, ki razglasi, da je njegov homogeni sistem vrednot to in to in to, čeprav to ni res, ker ko konkretno pogledamo, vidimo, da različno jemo, se različno oblačimo. Sprav, kaj je kultura? Kaj je kultura? In potem to, kar rečemo, da je kultura, ko mož tepe svojo ženo, ko starši tepejo svoje otroke, ali je to kultura, ali je to družbeni odnos? Ne? Ker
kje je meja med družbo in kulturo? Kaj so kulturni odnosi in kaj so družbeni odnosi? In zdaj problem je, da je z leti vse bolj in vse več kar kultura. Čeprav či zares ni kultura. Torej, ko govorimo, mi se moramo najprej zmeniti, kaj je tisto, kar je kultura, ker to je pojem. V realnosti je ne najdemo. V realnosti mi najdemo določene stvari, ki jih prepoznamo kot kulturne. Ampak to ni kultura, ki jo pozega. Ja. In ta ravnanja in te stvari so pod vplivom politike, so pod vplivom družbenih odnosov, so pod vplivom ekonomije. Torej, mi imamo neke pojme in šele ko znamo razložiti, v čem je razlika med dvema pojmoma, razumemo mejo. Ko znamo razložiti, kaj je razlika med kulturo in družbo, bistvo kulture so vrednote, je jezik, kar ne pomeni, da tega v družbi ne najdemo. Pa vendar je bistveno v družbi družbena moč, razredne razlike, razslojevanja. In če hočete družbena moč, potem gre naprej v nadvlado človeka po človeku, včasih tudi nasilje človeka po človeku. Torej, ali je odnos med dvema zakoncema, družinski odnos, družina je družbena inštitucija, a je to element kulture ali družbe? Ali to, kaj jaz, in zdaj, če se odločiva, da je kultura, imava problem. Če rečeva, primarno je kultura nekaj vse drugo, je umetnost, je knjiga, je beseda, je jezik, je pesem, je prehrana, je obleka, in to definiram tako. Številna področja kulture pri srečevanju niso problematična in bogatijo vzajemno različne pristope, prehrane in tako. Pridemo pa do točke, ko se je treba spogajati, kje je meja. Kaj še je kulturno in kaj ne več. In kaj vzorci so zdaj antropologi, bi se zgražali nad tem, kar govorim, ker so pojem kultura razširili. Po svoje razumem in so tudi moč upeljali v kulturo, ampak s tem so naredili nastavek za kulturalizem. Kulturalizem je rasizem v preobliki kulture. Se pravi, neko kulturo daš kar drugo dol, in sva spet pri, jaz imam tukaj problem, zato ker jaz bi kulture, pa moram priznati, da ne razumem čistega izraza v popolnosti, ali pa če so vrednote znotraj kulture, če se kažejo, bi lahko jaz naredil hierarhijo na podlagi tistega, kar sem prej rekel, ali producira dobro življenje, po mojih pač teh nekih... ampak moramo se najprej zmeniti za osnovni aksiom. Osnovni aksiom je kriterije dobro življenje. Jaz mislim, a je to skupno vsem ljudem? Ne. Ne. Kako bi rekli, da je v Afganistanu dobro življenje osnovni kriterij? Ali pa če je definiran tako, da se zelo razlikuje od definicije dobrega življenja pri nas. Se razlikuje, ampak je pa želja oziroma težnja posameznika v katerikoli kulturi, da živi dobro življenje, karkoli pač to njemu pomeni. Zdaj za nekoga je dobro življenje, da posveti svoje življenje Bogu in to se mu zdi dobro, ker če tega ne bi delal, že v besedi dobro, že v akciji, ki jo naredi posameznik, se skriva težnja po tem, da on misli, da je to dobro, da je ta akcija dobra. Če jaz svojo hčerko, rekla smo v Afganistanu, ne pustim v šolo, jaz s tem nakazujem, da se meni zdi to boljše, kot da gre v šolo. Ja, kaj pa hčerka? Sej tukaj imamo problem, Ja, seveda, se o tem govorim. Jaz mislim, da to ni dobro življenje za posameznike. Kaj pa hčerka, v tem? To dobro življenje mora biti vzajemno deljeno, ne glede na to, kateri družbeni manjšini pripadaš, in od okolja potem omogočeno. In če ni, potem, ker ta dobro življenje je družbena kategorija, ne pa individualna lastnost. In potem, tle je problem. Ampak zdaj sva dala na hierarhijo, rečeva družbe ali pa kulture, ki dovoljujejo mladim punčkam, če želijo iti v šolo, da gredo v šolo, je boljša družba in boljša kultura. Za naju. Jaz bi celo rekel, da moramo to postaviti kot fundamentalno osnovno pravico in s tem prideva do razsvetljenskega koncepta, ki je bil uveden in zdaj, ali so vrednote
ki so jih upeljale človekove pravice, osnovne, fundamentalne in so nekako generične, ali so evropocentrične in ker nekateri očitajo razsvetljenstvu, da je to ideološki koncept vrednot. Tudi danes boste srečali znotraj nekih, ne bom gorečih, aktivnih posameznikov, ki branijo koncept rimokatoliške cerkve, uporabljajo argument, da je razsvetljenstvo ideologija. Aha. A je res ideologija? Je skupek idej. Ali ni ideologija? Ja. Seveda, ampak... Obstajajo boljše ideje, pa slabše, vse samo to. Ampak človek je misleče bitje in glede na to vse, kar je skupek idej. Ja. Torej je vse ideologija in so spet vse. Tam. Ali pa je ideologija zgolj neko določeno ravnanje s skupkom idej, ki druge posiljuje in je to ideologija. Kako bova zdaj midva opredelila, kaj ideologija je? In to je kriza razsvetljenskega koncepta, ki ga danes doživlja znotraj tega relativizma, ko je kar vse dovoljeno, in v ozadju problema svoboda govora in sovražni govor je točno ta dvom. Je točno prepričanje, da razsvetljenski koncept ni več mirodajen kriterij in jaz se s tem ne strinjam. Jaz mislim, da nekje na ravni človekove potrebe kot biološkega bitja je, da lahko brez bolečine živi. Mene vse so potem mazohisti in svašta, vse bi lahko tudi to. Ja, ampak to se njim zdi dobro. Ja. Tako da spet hlastajo po dobrem. Prvič to in drugič sami izberejo. Ja. Sami izberejo. Ni zunanjega, ki jih v to prisili, ampak dajmo predpostavljati, da na neki točki sami izberejo, če tudi bi mi potem nekdo spet rekel, ja, ampak kaj to pomeni, da sami izbereš, sej ko se rodiš, na nek način te okolica, v kateri si, izoblikuje in ti si, kar te okolje naredi. In ta avtentičnost je pogosto zgolj Pa še genov si nisi sam zbral. Ja, pa te predispozicije. Tako da začne se že ob spočetju. In nikoli ne bomo prišli do konca tukaj. In jaz mislim, da je potrebno določene stvari, tako kot v matematiki, kjer je 5 aksiomov za to, da matematični sistem stoji, tudi v družbi imeti, včasih so rekli, družbeno pogodbo. Neko pogodbo. Ljudje tukaj v to verjamemo in to je tautologija. To nam je Bog. V osnovi je vera potem. Ali pa zakon. Jaz mislim, da zakon. Zakon je tisto, ki lahko preseka gordijski vozel na nek način. Zakon je pogodba, je dogovor, ampak ko ga sprejmemo, je mirodajen kriterij. Ne pomeni pa, da zakona ne spreminjamo. Lahko ga spremenimo, ampak po utečenih postopkih. Ja. Tako da jaz pogosto v teh dilemah, kaj ljudem, ki prihajajo, katere načine življenja jim dovoliti in katere ne, meni je odgovor meja vrednostnih sistemov in svoboda mojega lastnega ravnanja, kako želim, je zakon. Zakon je tisti, ki je neko vrednoto spremenil v normo. Ta norma seveda je dogovorjena, je vrednota. Ampak, in tudi res je, da kaj norma je, se odloči močnejša skupina ljudi, ki ni vedno najštevilčnejša. A ne? To je res, ja. Tako da, tak ali drugačen zakon je lahko potem tudi problematičen in se, če je krivičen do večine, jaz mislim, z vso pravico boriš proti njemu. Ok, bom pol eno novo zagato vam dal, se opravičujem, ampak to vse jaz v svojih laičnih možganih tehtam, zadnja leta, ampak preden grem na tisto, bi rekel tako, če mi imamo prost prehod izven nekega okolja, recimo, če jaz rečem,
sem prebivalec vzhodnega bloka Nemčije. In tukaj se zdaj nek ta komunizem, ta ideologija, vidim, da nimam dosti za jest ali pa nimam takih stvari, ki bi si jih jaz želel. Po drugi strani vidim, tam je nek drug svet, druga ideologija, jaz bi rad šel tja. In jaz mislim, da mi moramo, da bi bilo dobro, da lahko nekdo izstopi iz določenega okolja, v katerem njegove vrednote niso usklajene s tem okoljem, ampak potem, ko pride v novo okolje, tam je pa drug set vrednot, se more pa, če želi tam živeti, uskladiti s temi vrednotami in ni alternative. Ne? Jaz ne morem priti iz vzhodnega bloka Nemčije pa reči, tukaj mi ni všeč, ker ne dobivam dovolj surovin pa dobrin, ampak še vedno zagovarjam komunizem, šel bom tja in zdaj tukaj mora biti komunizem. Ne? In to pač ne gre skupaj. Ne? A se vam ne zdi, da ta človek, ki nima dovolj dobrin, je to že povezal s komunizmom? In se vam ne zdi absurdno, da beži pred komunizmom in ga hoče potem v novem okolju nazaj postaviti? Bi bilo absurdno, ampak pravim, da jaz se strinjam z vami. Ne? Sej, jaz se strinjam, da ne gre pol to tako. Ne? Ti, če prideš na neko okolje, pa hočeš uživati sadove vseh teh vrednot, ki obstajajo na tem območju, ne moreš na silo pričakovati, da se bo to okolje podredilo tvojim vrednotam, ki so v navzkrižju s temi vrednotami. Ne? Ampak jaz mislim, da že ljudje, jaz grem korak naprej in mislim, da iz svojih okolij odhajajo ljudje, ki imajo navzkrižje vrednot s svojim okoljem. A mislite, da ni se pravi, to sem hotel vas vprašati, kaj je najbolj pogost razlog za selitev? Za selitev v zgodovini pa zdaj? Moja intuicija mi govori, da so ekonomski razlogi. Čeprav tudi pri teh razlogih težko mi dva potegneva črto, ne? Ker je tako, da ekonomski razlog je običajno revščina. Raziskave kažejo, da ni res, da bi najbolj revni zapuščali svoje okolja. Ampak nekako zgornji, nižji sloj, pa spodnji, srednji sloj, pa srednji sloj. Zakaj? Zato, ker mi smo ker vse družbe so razslojene, so slojevske ali pa razredne. In zdaj socializacija, se pravi, kako se človek učloveči skozi vzgojo, poteka tako, da so pripadniki različnih slojev različno socializirani. In revni, to raziskave kažejo, revni so socializirani v revščino. Kaj to pomeni? To pomeni, da imajo nižje potrebe, manjše in drugačne potrebe, kot pripadniki srednjega sloja, ki živijo z njimi v istem okolju, ampak imajo drugačne potrebe, ker je njihova družina drugače situirana in potem imajo večje potrebe in so hitrejše nezadovoljni, ne, bogati recimo lažje zadovoljujo svoje potrebe, vzgibe in domišljija, kaj vse si želim, ta avanturizem, ta pogum, da greš drugam, nekako, zato tudi ta push-pull, ne, teorija ne deluje, ne, poriv pa privlak, čisto zares, ker potem bi najrevnejši mogli odhajati. Čisto zares je pa tako, da najrevnejši so skromni in so zelo hitro zadovoljni. In jim domišljija o tem, kaj vse bi oni kot posamezniki lahko naredili, sploh ne seže niti ne toliko daleč, kakor sežejo njihove predispozicije biološke. A ne? Ker če si ti si lahko 100% glasbeni talent. Če živiš v družini, ki ne vzgaja tvojega, ki ne neguje tvojega talenta, ga ti nikoli ne boš razvil. To razvijaš samo, če živiš tam, kjer to delajo. In to je podobno. A ne? In ti potem kot bitje nekako se oblikuješ v dialogu preko družine in okolja, glede na to in potrebe. Ne? In jaz pravim, da najpogosteje v ekonomskem smislu se selijo tisti, kjer je razkorak med tem, kar si želijo in med tem, kar lahko, največji. A ne? Ker ti moraš najprej želeti, da vidiš, da nimaš. Ne? In problem pri revnih je, da niti ne upajo želeti, niti ne znajo želeti. Ne? In tam potem ni razkoraka in ni poriva. Ne? In zdaj ta posameznik seveda živi v določenem okolju, ki mu to omogoča ali ne. Zdaj pa,
Če mu tega ne omogoča, je vprašanje, zakaj. Zakaj je to okolje na poziciji, da tega ne omogoča? In potem iz ekonomije prideva v politiko. Zato, ker je to okolje del države tretjega sveta, ki smo ga zgodovinsko skozi kolonializem in neokolonializem naredili revnega. Aha, prej ni bil reven. In prej ni bil reven. Kako to mislite? Ja, tako mislim, da pravzaprav od 16. stoletja naprej, 14. si je Evropa podredila svet in je naredila Afriko za izvor suženjske delovne sile in smo izvozili najmočnejšo delovno populacijo na milijone v Ameriko, kjer je Amerika doživela razvoj na račun suženjske brezplačne delovne sile, Afrika pa je izgubila populacijo, ki bi jo razvijala na ta način. Osiromašeno in skozi stoletja je bilo to politično, skozi globalno moč sproducirana ekonomska revščina, ki jo mi danes gledamo, gre iz revne države, ampak da ta država revna, to je zgodovinski rezultat globalnih razmerij moči, ki so bila politična. Zaradi prevlade, zaradi kapitala in prisvajanja bogatstva, ki ga ima Afrika. Prisvajanja bogatstva, ki ga ima arabski svet, ko je nafta postala pomembna. In navidezno, če gledaš posameznika, si rečeš, si je zaželel boljše življenje in je prišel. Naj bo hvaležen, da ga vzamemo. Ampak čisto zares, če pogledaš širše, so naši predniki, ne mi, naši predniki in predniki prednikov sodelovali v nekih dinamikah, Avstro-Ogrska pač ne, ampak Zahodna Evropa pa zelo, ki je razvila svetovno revščino, takšno, kot jo danes imamo. In še znotraj neokolonialnih, neoliberalnih odnosov zdaj ta svet vzdržujemo. Aha, to za ekstra profite. Prvič sem zdaj tako slišal, vi ste mnenja, da revščine prej ni bilo na teh območjih in da je v bistvu ta koncept kolonij zahodnega sveta povzročil revščino. Se pravi, je šel ta svet oziroma ta družba pod stopnjo, na kateri je bila prej. Ja, podstopno oziroma je bila oblikovana v stopno. Jaz ne razmišljam zdaj o stopnah, seveda so bili tudi prej bolj in manj revni ljudje, in razslojeni po bogastvu, ampak ne v globalnih razsežih, znotraj držav, in se ni določena skupina držav vzpostavila kot svetovna gospodarica, kot danes imamo. To je bilo zgodovinsko sproducirano. In mi imamo zgodovinsko sproducirano svetovno revščino in svetovno bogatstvo, zato da imaš bogatstvo, moraš imeti revščino. Revščina je nujen sestavni del vzdrževanja in reproduciranja bogatstva. Jaz se pa tukaj ne bi strinjal. Jaz mislim, da je bogatstvo producira bogatstvo. Ker imaš ti več ljudi, s katerimi lahko na trgu sodeluješ, v smislu, ali oni producirajo dobrine zate, ali pa oni kupujejo dobrine od tebe, to producira bogatstvo. Ne vem, kako bi revščina producirala bogatstvo, ker revščina je samo nek dodaten pritisk navzdol. Glejte, vi govorite o menjalnem trgu. Na trgu se menja blago. Ja. To blago je treba narediti. Ja. No, in tam je revščina. To blago naredi nekdo. Ja. Če ga korektno plačaš in z njim deliš tudi to, kar na trgu potem ustvariš, on ne bo reven. Ampak običajno je tako, da njega manj, ki ga plačaš, boljše potem lahko iztržiš in tisto, kar iztržiš, rečeš, da je tvoje. Ja. In tako delaš revščino. Procesno, ne samo z dejanjem na trgu, ampak pri izhodišču, kot temu, ki je, zakaj danes recimo bodo morda določena podjetja šla iz Evrope drugam, ker so tisti delavci cenejši. A mislite, da to ne dvigne tistega okolja? Zato, ker če damo ljudem na izbiro v Vietnamu, to se dogaja neprestano, ali pa primer Kitajske, ali želiš delati v tovarni Nike copat, ali želiš delati na polju? Kaj se zgodi? Zgodi se, da vrste pred tovarno se
naredijo, ker vsi želijo delati v tovarni, kjer so 3-krat ali pa 4-krat ali pa 5-krat bolj plačani in je delo manj naporno. Jaz ne pravim, da je to dobro življenje. Ne. Ja. Ampak v primerjavi s tem, jaz njim zaupam, ker se je on odločil. Kdo sem jaz, da se postavim nad njega pa rečem, to je slabo za tebe, da delaš v Nike tovarni. Ampak alternativa za njega je generacije in generacije riževih polij. No, še tretja alternativa je smrt. In vi pravite, da se on samostojno odloča. Ponudba, ki jo ima za to, da preživi, je vse slaba. In dobre nima. Aha. To, kar vi pravite, je, se pravi, človek, ki je rojen v okolju, o katerem vi govorite, mi dva govoriva o tem revnem, eksploatiranem okolju, ima določene ponudbe, da se preživi. Ja. Gledano v tem okolju, lokalno, so ene boljše, druge slabe. Ampak ko te identične ponudbe postavimo v drugo državo, ki je znotraj sveta v razvoju ali razvitega sveta, ista ravnanja, imajo 5-krat boljše alternative. Torej je pomembno, v katerem delu sveta si rojen, in ta kraj tvojega rojstva ti določa, koliko dobre ali slabe alternative v življenju boš ti sploh imel ponujene. Ne glede na tvoje odločitve. In če si rojen na Kitajskem, v Indiji, imaš same slabe ponudbe. Boljše in slabše. Boljše in slabše, ma vse so slabe. No, če jih globalno gledamo, so vse za nič. In isto delo, ki ga v Bangladešu, jaz se strinjam, ker takrat, ko se je šlo v protest proti, zato da se ne bi kupovalo tekstila, ki ga delajo ženske v Bangladešu, so prosile ne to delati. Ker pomeni, ker mi ne bomo preživeli, mi to rabimo, če tudi se vam zdi malo, je nam veliko. Ampak mišljeno v smislu globalne pravičnosti, o kateri ste prej govorili, in razsvetljenskem konceptu, je pa delo šivilje v Bangladešu fizično zgleda enako kot delo šivilje v zahodni Evropi. Vrednost ure je pa zelo nepravično različna. Delo je pa isto. In ko bo ta izdelek narejen v Evropi, se znašel na trgu, bo veliko vrednejši, kot ko se bo ta izdelek iz Bangladeša znašel. Oziroma odvisno, kako bova na trgu pogajala. Revščina, ki jo izdelek na trgu vleče za sabo, je pa zelo različna, ker smo se odločili, da je pravično, da izkoriščamo revne predele sveta, kjer ljudje zato, da preživijo, se odločajo za boljšo slabo alternativo, ker druge ni. Rajši bi šivali v zahodni Evropi za višjo plačo. Ja, rajše. Ampak deva se tako, danes v Bangladešu ta šivilja, ali živi boljše življenje kot neka ženska iste starosti pred 1000 leti v Bangladešu? Zato bi mogla jaz to pogledati. In spet je odvisno, kaj je dobro in slabo in kako je takrat šlo. To, da nisi lačna, recimo. Hočem reči, da razslojenost družbe je od nekdaj in da znotraj tega imaš revne, manj revne in bogate. Potem pa imaš določene družbe, kjer imajo egalitarne koncepte in kjer te razlike niso tako zelo hude in močne. Imamo različne sisteme, In imaš tudi eno in isto okolje, ki gre lahko skozi različne te sisteme, ki jih uravnavaš. Potem ta različna okolja globalno vstopajo v razmerja, ki te svetovne razlike med revščino in bogatstvom ne da zmanjšujejo, ampak povečujejo. Razlike med revnimi in bogatimi. Državami? Državami ali pa centri. Danes imamo te korporacije, Ta razmerja se skozi zgodovino se zmanjšujejo, se pravi... Danes se spet povečujejo, skozi ta danes, če pogledate, peščica ljudi... Ampak Afrika raste najhitreje... Trenutno zdaj, zato ker so... Zadnjih 30 let že, Zaradi dekolonizacije, pa antikolonialnega boja. Ja, moj point je samo, da se... Zmanjšuje se razlika, pa imamo primer Kitajske, ki ima 1,5 milijarde ljudi, Pred 30-40 leti 60% lakota
danes je to drugačne, se lagremo tja pogledati. Ne? Mislim, tudi načini življenja so drugačni, tudi tehnologija svoje naredi. Tako da, tudi vprašanje je, kaj je dobro in kaj je slabo življenje in ali tehnologija res dvignila kvaliteto človeškega življenja, se ga je vendar na nek način podaljšala v delovni stroj. Ne, a je to, da delamo 8 ur, 10 ur na dan ali pa še več, z velikimi dohodki, res kvalitetno življenje, ali je bolj kvalitetno, zdaj govorimo o kvaliteti življenja, ali je bolj kvalitetno življenje na Madagaskarju, ker gledaš v nebo, trgaš sadež in preživiš. Karikiram. Zelo karikiram. Zdaj sva šla čisto v druge vode. Mava izbiro, da kot človeka, ki sva bila privilegirana že s tem, da sva se tukaj rodila, se lahko preseliva na Madagaskar, če nam je to bolj všeč. Ne? Ampak večina ljudi tega ne naredi. Ne? In jaz mislim, da tukaj je nek dokaz, da nam je to življenje, če zaupamo ljudem pa njihovim izberam, nam je boljše kot ampak midva sva zrasla tukaj. Midva sva zrasla tukaj. V tem svetu, zato si ne predstavljava živeti v nekih pogojih, ki mu mi pravimo brezdelje. Ker se ljudje, ki živijo v okoljih na druge načine, ki jih mi prepoznavamo kot brezdelje, oni niso brezdelni. Delajo pa stvari, ki se nam ne zdijo pomembne. Delajo, če pogledamo te tradicionalne načine življenja v nekaterih skupnostih, ki so še ohranjeni v določenih delih sveta, ti ljudje še kako delajo, ampak po naših kriterijih ne delajo. Tako da to je težko presojati. Mislim, da zelo delajo. Zelo delajo. In seveda mi ne bi šli tja živeti. In oni bi šli k nam. Pa ne vsi. Ne vsi, ampak če dava zdaj možnost. Prišel sem iz Indije pa Nepala in sem gledal na riževih poljih pač to delo. In jaz sem prepričan, da če bi takmu posamezniku ponudil, tukaj bom zdaj pisarno odprl, 8 ur na dan boš sedel za računalnikom, pa 3-krat več boš lahko pojedel riža, ne? Jaz mislim, da bom imel čez 90%. Ne bi upala spekulirati, bi pa gotovo bi se kdo odločil, da bi prišel, marsikdo pa ne bi mogel tega življenja potem živeti. Ker šele, ko prideš v drugo okolje, spoznaš samega sebe. In ko ti določene stvari so eksistencialno pomembne, če tudi to ni hrana. Neke vrednote so, ki so včasih pomembnejše od same hrane in vode in dobrin. To je dokaz recimo gladovni štrajk. Gladovna stavka je eden od primerov. Ampak če greva nazaj na te ekonomske razloge, sem hotela povedati, sva šla zelo daleč stran, da navidezno ekonomski razlogi niso vedno samo ekonomski razlogi. Ampak so širše gledano sproducirani ali preko politike globalne ali preko neko vojne, ki je bila predtem v prostoru, ki je potem osiromašeno, če razmišljamo o Siriji, ki nam je trenutno mogoče najbližja in o državah, kjer je pač bila ta ISIS država, ISIS za določeno obdobje in to opustošenje, ki je ostalo za njimi in je pustilo posledice tudi na možnostih ekonomske dinamike tega sveta in čas bo potreben, da se bo to dvignilo. To je politično bilo sproducirano. In nekdo, ki iz tega prostora danes iz ekonomskega razloga pride kot posameznik, a je to res čisto samo ekonomski razlog ali je pravzaprav predtem nekaj bilo, to sem hotela povedati. Imamo pa okolja, kjer je lahko čisto ekonomski razlog. In to je večinsko. To je po moje večinsko, da ljudje odhajajo, tudi podatki o Sloveniji, ljudje, ki so prišli k nam, so večinsko prišli zaradi dela, ampak ne zato, ker so oni želeli. Oni so šli na pot, ker so želeli. K nam so prišli pa zato, ker smo jih mi potrebovali. Z roko v roki gre, ne? Oni želijo priti, pa mi želimo, da oni pridejo. Ne gre z roko v roki. A ne gre? Ne, najprej jih moramo mi rabiti. Ker mi jih vidimo, da želijo in jih bomo, ne. Najprej jih moramo mi potrebovati in ker jih potrebujemo in sami ne zmoremo, odpremo kanale. In potem je na uno stran tisti, ki želijo in jih potem pripustimo k nam. In znotraj tega prišel si k nam, si želel in mi ti nudimo boljše življenje,
je moj problem, da pozabimo drugo polovico. K nam si lahko prišel zato, ker smo te potrebovali. In to bi moglo najprej. K nam si prišel, ker sem te rabil. Hvala ti. Ja, ampak znotraj tega si tudi želel in potem lahko razmišljava vse drugo naprej. Ne? In A bi vi to prej naredili, se pravi, da mi ne bi potrebovali določenih resursov, nočem reči, ampak nekaj bi mi imelo tega, da bi že vnaprej lahko omogočili ljudem, tisti, ki želijo, da pridejo. Jaz mislim, da to ni možno. To ni variante. Mislim, zdaj jaz sem sociologinja in gledam, kako realnost funkcionira. In ne vem, da bi kje bila država razen znotraj teh mednarodnih sporazumov, ki uravnavajo mednarodno zaščito, kjer pravzaprav ne gre želiš, ampak žrtev si. Ne? In ker si žrtev, ti bom pomagal. Se pravi, je čist neka razsvetljenska agenda humanitarizma v ozadju, ne pa neko upoštevanje tudi pri revščini. Druga zadeva, ki se zdaj je tudi polucija, sej onesnaževanje, ki pospešuje revščino revnega sveta. Zaradi podnebnih sprememb. Kdo je to? Ampak kdo pa je sproduciral podnebne spremembe? Kdo je? Kateri centri so sproducirali? Najbogatejši, največ ogljikovega dioksida proizvajajo, ki z letali frčijo sem pa njihove fabrike pa tako. Se pravi, ni samo tam pri uni ekonomiji, ki sva, tudi pri poluciji, onesnaženje številnih jezer v Afriki, ki povzroča lakoto zaradi nafte. Kdo je lastnik teh naftne industrije? Coca-Cola pa ta Nestlé. Znane zgodbe drugačne, ne podnebnih, ampak drugačnih okoljskih onesnaženj, ki povzroča primarno, in to je ta revščina, ki jo delamo še za bolj revno, zato da mi bogatimo in ne radi o njej govorimo. In zdaj v ozadju niso države, v ozadju je kapital, so centri moči in jaz mislim, da problem, kot so včasih bile nacionalne države nosilke te globalne moči, so zdaj postale edino upanje v boju proti globalnemu kapitalu, ki je mednaroden, da se ga bo zamejilo, kar je spet paradoks. Ker nihče drug znotraj v mednarodni skupnosti, ki deluje tako, kot deluje, nima toliko moči, da bi z zakonom omejil te korporacije. In zato se korporacije selijo sedeže iz države v državo tem, kjer so pogoji najugodnejši. Zato, da lahko še vedno eksploatirajo že tako najbolj eksploatirane. Kako pa zdaj to rešva, če recimo, da se strinjava najni predniki, pa naj način življenja, oziroma naš način življenja producira neko trpljenje za ljudi, ki so na določenih območjih sveta in živijo v revščini ali pa živijo slabše od nas. A je rešitev, da zdaj prestavimo te ljudi k nam? A je to dober argument, da rečemo, ker so naši predniki tako živeli, pa ker živimo v takem svetu, moramo mi zdaj to pomagati? Zdaj to se uporablja kot argument v smislu te dekolonizacije pa neke afirmativne akcije, da tiste, ki so bili stoletja po krivem zatirani, zdaj podpreš in jim ponudiš neke možnosti. Ja, to je neke vrste v večjih razsežjih utopija. Zakaj? Ampak jaz mislim, da utopija ni utopija kot brezvredna stvar, utopija kot mesto dobrote, ki edina poganja neko kritično distanco do tega, kar se dogaja in lahko spremeni družbene odnose na boljše. Kot takšna utopija. Takšna utopija, ko ti nikjer na svetu ne moreš najti, da se je to zgodilo, pa vendar se ti zdi, da lahko to svobodo in demokracijo misliš in iz te pozicije postaviš kritičen odnos do tega, kar se dogaja, v smislu
zavezanosti, razsvetljenstvu in človekovim pravicam, ki jih razumeš kot tiste, ki si jih želi vsak človek, če tudi jih nekateri razglašajo za evropocentrične, ampak če so v Evropi nastale, še vedno to ne pomeni, da so slabe, ker so lahko tudi dobre in jaz verjamem v to, da so dobre in znotraj tega, ob tem, da to priznam, da ni relativistično, ampak je absolutno in fundamentalno in je prav, da imajo vsi ljudje na svetu dostop do tega, ker nihče od ljudi si ne želi, da je zlorabljen in tarča nasilja in jaz v to verjamem. In mislim, da z teh pozicij potem rešimo gordijski vozel, ko rečeva. Ampak moramo si to dati za aksiom. Zame to ni relativistična ideologija, ki jo bojo eni šajtali sem pa tja. Zame je to dogovor in to je to. In to je absolutno. To je fundamentalno. Kaj točno je dogovor? Dogovor o človekovih pravicah. Okay. Vsak človek je prav, da ima pravico, da izbira. Potem imava seveda te skupnostne pravice, ki nov problem pripeljejo. Ampak, če štartava iz tega, potem lahko razrešiva tudi težavo, kako znotraj ene politične skupnosti ravnati. Tako v smislu ne samo etničnih manjšin, jezikovnih, ampak vseh družbenih manjšin in večine. Ne, če rečeva, da lahko koncept večine uporaba. Večino je treba ukiniti, pa nimamo več manjšine, recimo. Ali pa večina, zato da se manjšina, ne, in tudi v njih, ki prihajajo. Ne, in ti, ki prihajajo, od njih je tako, kot ste vi rekel, ne, do ljudi, ki pridajo, se ti lahko na različne načine obnašaš. Do tega, da jih zapreš v rezervate, da jih rečeš asimilirali te bomo, kar pomeni. Ti prideš sem, si želel in moraš biti hvaležen, ker te sprejmemo in zdaj boš ratal 100% Slovenc. Potem kaj ješ, kaj piješ, kaj misliš, kaj si oblečen, že to bi bilo težko pravzaprav povedati. Kjer dialekt bojo govorili? Ne, Slovenci smo eni redkih, po moje, ki ne govorimo slovenskega standarda. Prišleke učimo slovenski standard. Ne? Slovenski izobraženci pa priseljenci se morajo slovensko. Jaz bi začel sam z vrednotami. Meni je v bistvu za jezik pa to mi. In to je polje, kjer smo lahko odprti. To je polje, kjer nas bogati. To je polje, kjer, če rečemo, če smo za jezik odprti in rečemo, ja, večjezičnost, več jezikov, ki znam, tudi jaz se bom to učila, ne? Se pravi to, da se učim francoščina ne poje pol slovenskega jezika. Ja, ima tudi srbščina ne poje slovenskega jezika. Tudi ruščina ne poje slovenskega. Noben jezik. Če ti obvladaš dva jezika, si 200% jezikovno. Če 3 si 300%, si širši človek. Si fluent, si bogat. Podobno verjetno pri kuhinji. Pri stilih oblačenja do meje dopustnosti. Kjer se seveda lahko pogovarjava o burkah. Lahko se. Ne? Kjer se lahko pogovarjava o burkah. Kjer meni burka velik izziv in jaz sem feministka in sem proti burki. Ne? Burka, nikab... Ne, jaz ne bi je načela. No, se to mogoče moramo samo povedati, kaj je burka. Se pravi, burka kot popolna pokritost. Samo oči se vidi. Kjer so samo oči in je moški ne nosijo. Se pravi, obleka, ki je določena samo za določeno skupino ljudi in jih znotraj skupnosti postavlja na določeni družbeni položaj, podrejeni, zame ni del kulture, ampak družbene moči. Ja? Ja, tukaj se pa mi dva razlikuje. Ja. Jaz bi pa to dovolil, ja. Zato ker verjamem nad svobodno izbiro posameznika in če nekdo reče, lahko da je zaveden svojo religijo, svojim odraščanjem, ampak jaz se ne bi spuščal v to, ali je zaveden ali ni, ampak če mi on v oči pogleda, pa reče, jaz si to želim, ja. Lahko rečem, a te je strah, če ne bi, ne. To so pol druge stvari, ampak če reče nekdo, jaz si želim, ker verjamem, da sem bližje Bogu, v banki ne, na pošti ne, ampak meni je to okej. Jaz to vas razumem, pa vendar je to povzroča še drugo zadevo, to je dolgoročno lahko vpliva na pravice žensk. Ampak stvar ni tako enostavna, dajva pustiti to burko. Kaj vi mislite o tem, da bi ljudje nagi hodili po ulici? Odvisno, kjer spol.
Ma oba. Hitam se malo. Malo sem mogel. Pejva v drugi. Kaj vi mislite o tem, da bi ljudje nagi hodili po ulici? Ja, gledam posledice tega. Zakaj? Če bi posameznik si želel nakit, dejva uporabljava isti argument. Se pravi, človek, ki hodi nak po ulici, se sam odloči in si to želi. A bi vas to motilo? A se vam zdi kaj podobno? Ja, ne zdi se mi podobno. Pa ne vem, zakaj ne, ampak recimo vidim večje posledice negativne v družbi, če bi se določeni posamezniki sprehajali nagi. Tukaj imamo otroke, recimo, kjer lahko vidijo določene stvari, preden bi bilo zdravo za njih, da jih vidijo. Kaj bi videli? Videli bi sestavo človeškega telesa. In mi smo se odločili, da je videti spolne organe za otroka škodljiva. Mi se imamo, a je res? Ali je to zato, ker smo se mi odločili? V okoljih, kjer živijo ljudje brez obleke, vidimo, da je njihov način življenja takšen, da otroci nič ne umrejo, če vidijo gole ljudi. Ja, a lahko dva na javnem mestu spolno občujete? Jaz ne govorim o spolnem občuvanju. Ne, recimo dam še malo naprej. Ne, to ste šel v totalni ekstrem. In spolno lahko občujete tudi oblečena. Tako da spolno občuvanje z goloto nima nič. Oblečen lahko spolno občujete? Sta po večini oblečena in ima ta prirejeno obleko. Ja. Lahko imaš prirejeno obleko, ki tudi to omogoča. Či zares je jaz to... Jaz bi rekel, da ne. Da za goloto na javnih mestih, bi rekel, da ne. Imamo pa nudistične plaže, kjer je pa neko omejeno območje, kjer pa se vsi strinjajo, ki so na tistem območju. To mi je pa okej. Meni je okej tako, kakor je, zdaj. Ja. Ne, ker problem, to, kar sem vam hotela jaz pokazati, je, ker večina vi tako odgovorila kot vi, ampak to je primer, ki kaže, da obleka ni samo obleka, ampak imamo politično-družbeni konsens o sprejemljivosti obleke. In zdaj, če reguliramo slečenost, argumenti, ki na področju slečenosti veljajo verjetno tudi na področju oblečenosti. Ja, jaz se ne bi strinjal s tem. Ja, se ne rabite. Zato, ampak jaz to tako razumem. Na drugem polu, a ne? Ne, nista na polu, lahko sta vzajemno povezana in sta v krogu. Ja, recimo, ali pa v spirali. Da vam dam podoben argument. Ker ne smem nobenega ubiti, ne moram uporabiti, se pravi, nekdo ubije enega človeka, pa rečemo, to je prepovedan. Ne sme biti prepovedan tudi, če nobenega človeka ne ubijemo. To sta na drugih polih sta te dve situaciji. In oblečenost je na drugem polu, kakor golota. Meni je tako. Nikogar ne ubijem, pa pobijem vse. Ekstrem. Aha, nikogar pa vse. Pa vse, ja. To je prepovedano, tisto pa ni prepovedano. Tako da, čeprav jaz sem zelo oblečen. Ekstremna diada, ki bi jo mogla razmisliti, kako potegnem. Ampak problem pri tej... Ampak vsi razumete, kaj hočemo povedati. Nekdo je popolnoma enak, nekdo je pa zelo oblečen. Jaz ne bi to enačil. Jaz v bistvu nimam na individualni ravni težave. Jaz imam težave z identifikacijo in to obrazno, ker pač ta obrazna identifikacija je pomembna v okolju, kjer živimo. Po drugi strani pa imam težavo s tem, da se politično sporoča. Zdaj jaz ne govorim o drugih načinih oblačanja, tudi moja babica je imela ruto. Jaz se spomnim še kot majhna v cerkev, ženske so nujno mogle biti pokrite in tako. To ni daleč nazaj, ko smo tudi pri nas to poznali. Ko so ženske hodile na njive, moja babica je bila vedno celo poletje pokrita. To ni daleč nazaj in mi to prehitro pozabimo. To, da pa človeka povsem pokriješ in to samo en spol, mi je pa problematično, zato ker mislim, da je to izkaz podrejanja spola po spolu. In če imamo pravico zagovarjati vrednote, jaz zagovarjam ženske pravice, zagovarjam moške pravice, se pravi, zagovarjam pravice uravnoteženosti skozi te neke spolne, enako vredne obravnave, ne enake, ker smo različni, ampak enakopravnost v razliki.
Ne? Znotraj tega se mi zdi, da določene obleke lahko rušijo te pravice. Ja, to je dober argument. Skupine, To se strinjam. Ja, tle imam težavo, na tej točki imam težavo. Ja. Če to ni potem v polju podrejanja, nimam nobenih problemov. Ja, kaj pa zdaj, recimo, če mi, zdaj se te migracije dogajajo, oziroma selitve, kot ste rekli, po Evropi, recimo tudi ljudje v Evropi se nekako na dva pola vedno bolj ekstremno dajo, ne? Imamo levi pol pa desni pol. Desni pol, ta ekstremni desni pol začenja pridobivati na neki veljavi, tudi v političnem aspektu z glasovi, v Franciji, Italiji, podobno, ne? Potem imamo primer Švedske, ne? Kako bi mi, a lahko mu pišete malo ta problem, če ga vidite kot problem, pa kakšna bi bila pot v rešitev? Ker jaz mislim, če se bo tako nadaljeval, da se bo politično sam ekstremizem krepil, to je dobra beseda, ja, in ponavadi ni nič dobrega od tega, ne, v zgodovini bilo, ne. In zadnjič je bilo tako, sem tudi en dober citat slišal, ne, da če ne bo leva stran zavarovala mej, jih bojo fašisti, ne. Da v bistvu, če ne bomo bili sposobni nekje na sredini biti racionalni, pragmatični, v dialogu, se bodo ekstremne skupine lotile tega, ne. Jaz mislim, da osnovni problem, če govorijo levo-desno, sploh več ne vem, kaj je. In osnovni problem je, da se je ta levo-desno premaknil v polje kulture in ni ostal v polju, kjer bi mogel biti, to je v polju revno-bogato in v polju družbene moči. Levo-desno je bilo včasih v polju družbene moči, levo je branilo pravico brezpravnih, zato da imajo edino pravico, da se proti eksploataciji uprejo, in desno je zagovarjalo kapital in to, da je prav, da skupina ljudi izkorišča drugo skupino ljudi. Vse ostalo zame ni levo-desno. V Ameriki se je zdaj to obrnilo, ne? Ja. Če tako vidimo, ne? Ja. Republikanci so za delavce. Mislim, Ja. kam smo prišli? Leva plat je In pa... problem evropske levice je, seveda je prav, da je v obseg razmisleka o demokratičnem življenju prišel tudi diskurs drugih manjšin in drugih, ne, vse skupaj. Ampak vse skupaj se tako ali tako vse konča pri ekonomskih možnostih življenja. Ne bi smela levica pa zgubiti tega področja kot najbolj primarnega. A ne? In potem bi se mogla levica boriti za prišleke, ne meje postavljati. Pa tudi ne bi bili v polju tega populizma, kamor je zdrsnila tako imenovano in levo in desno. Ja. Ne? To je zdaj populizem in nihče ne naslavlja osnovnega problema kapitalskih razmerij, kar je bilo 30 let nazaj. Še v zahodni Evropi, da ne bo kdo rekel, da je zdaj jugoslovanski socializem, pa ne vem kaj naprej vrečem. Tudi tam ni bilo razredno vprašanje naslavljano. Pa vendar zdaj razredno vprašanje nima več nobenega zagovornika, oziroma tisti, ki je proglašen za ekstrem. Ne? Levica, naša stranka Levica, je po mojih merilih ena solidna socialdemokracija 19. stoletja. Ne? Neka solidna socialdemokracija, ki se je v tistem času borila za reformno pot izboljševanja večinskega prebivalstva in proti prekomerni eksploataciji. Ja. Ne? Se ni borila in za razliko od te socialne demokracije je bilo komunistično gibanje, ki je hotelo revolucijo, ki je reklo, zdaj je treba v boj, se naša levica ne poziva k boju in revoluciji. Naša levica poziva k reformističnemu načinu spremembe pogojev življenja na način, da bo večina prebivalcev Slovenije imela človeka dostojno življenje. To je socialdemokratsko. To bi jaz zdaj mogla zagovarjati. Ne? To je meni in ne vem, kdaj smo zdrsli in to je šlo skozi populizem, kjer se je ta antijugoslovanski sentiment v smislu groženj proti razmeram, ki so bile kukar v času jugoslovanskega totalitarizma populistično zlorabljalo, zato da se je stvari odpeljalo
veliko bolj desno. Veliko bolj desno. Kamor je šel svet? Mentaliteten svet se je zamaknil. In to ni prvič, ne? To se je dogajalo že, tudi v Evropi. Recimo na Švedskem, ko sem delala malo bližje, se je to zgodilo sredi 80-ih let, začetku 80-ih, sredi 80-ih let in te ekstremno desne stranke, populistične so potem propadle, ampak kar se je zgodilo, se je švedska levica zamaknila desno. In to je še vedno ostalo dediščina tega časa, ne. Tako da te zadeve so žive, ne. Zdaj, kako bi... Kako sprejemati ljudi, ki želijo živeti v Evropi? Na kakšen način? S kakšnimi številkami govorimo? Ja. Da ne bomo zamajali neko stabilnost? Glejte, mi živimo v paradoksalnem času. Če razmišljava Evropa, pa tudi Slovenijo. V paradoksalnem času v smislu, da tako močno kot Evropa, pa tudi Slovenija, potrebuje ljudi, delovno sposobne, delovno aktivne ljudi, še nikoli ni rabila, razen v povojnem času. V smislu staranja prebivalstva, v smislu demografije. Mi se staramo. Rodnostna dinamika gre tako, kot gre, a ne. In kot ena od rešitev, seveda so te politike rodnostne, bi morale biti drugačne, ampak rezultati bojo možni šele čez 20 let. Ne, trenutno se kot rešitev kažejo ukrepi na področju selitev, priseljevanja. Ne? Na področju priseljevanja. Imamo delovna mesta, ki jih moramo zapolniti. Mi v Sloveniji zdaj, če gledate delodajalce in seveda pa včasih rečejo, priseljujejo se samo neizobraženi. Zakaj? So spet tam. Zato, ker mi delovno vizo dajemo samo neizobraženim. Ker, ne, se pravi, mi delovne vize dajemo v skladu z potrebo delovnega trga, slovenskega. Slovenski delovni trg odgovarja tipu proizvodnje, ki ga v Sloveniji imamo. Kaj pa potrebujemo? Kakšne delavce? Trenutno potrebujemo v gradbeništvu, tovornjake, industrija. Zdaj, če to strukturo pogledamo, ne, ta struktura je tista, ki potem pogojuje potrebo, ki jo javljamo, in ta potreba, ki jo javljamo na zavode, je tista, ki je v ozadju delovnih viz, ki jih ljudje, ki prihajajo k nam, dobijo. Zdaj se je začela odpirati tudi znanost, ampak ne tako zelo. Ampak, ne, se pravi, v državo, glede na mehanizme, ki jih imamo, se priseljujejo ljudje, ki mi skozi delovne vize na ekonomskem področju dovolimo, da pridejo sem, ki jih rabimo, da pridejo sem. In zato tudi pridejo. In med množičnim interesom, ki bi prišli, izberemo tiste, ki dobijo delovno vizo. Ne moramo se potem govoriti, ampak izobrazbeno gledano k nam prihajajo, kar pravzaprav sploh ne drži, ne? K nam prihajajo uravnoteženo izobraženi, neizobraženi, ne? Nekvalificirana delovna sila, tam 30%, sredina 50% in visoko izobraženi potem 21% in podobna struktura tudi odhaja. To se cirka pokriva in trenutno imamo selitveni saldo pozitiven, kar pomeni, da jih več pride kot odide. Znotraj tega, ki prihajajo in odhajajo, pa 50% Slovencev. Ne, tako da, ko gledamo te številke, je potrebno potem zadeve relativizirati z tem, kaj je čisto res v ozadju. Kaj pa so ostali narodi oziroma... Ja, največ jih prihaja iz jugoslovanskega prostora še vedno, ne. Potem pa prihajajo iz celega sveta, če govoriva o delovnem področju, ne, o trgu dela. Je pa to zelo vezano tudi s tem, kje ljudje rekrutiramo, ne. Ker zdaj se govori o rekrutacijskih mehanizmih in pogodbah s Filipini, ne vem, ali bo to šlo ali ne bo šlo. Se pravi, mi imamo zaradi velike potrebe gospodarstva v ozadju neke načrte, kako bomo načrtno, mednarodno rekrutirali ljudi, da bojo k nam prišli. Kje je paradoks? Mi ljudi ful rabimo. V istem času pa ne samo mi, Nemčija rabi milijone ljudi, Francija, cela Evropa rabi ljudi,
če hočemo na globalnem trgu in v globalni ekonomiji ostati vodilni in ostati tam, kjer smo. Ne? Ta policentrizem, ki se zdaj postavlja, če zares ni to delodajalec, podjetnik, ki delo daje. To je zavajanje. Podjetnik je delojemalec, delo daje delavec. Podjetnik je jemalec. Podjetnik ljudi. Je denarodajalec, je ponudnik in podjetniki niso dobrotniki, ki ustvarjajo delovna mesta. Brez delovnih mest njihovega podjetja ni. To je potreba podjetja, da ima delovna mesta, drugače podjetja zaenkrat ni. Zaenkrat še. Bomo videli, kaj bo z industrializacijo. Vedno več gre na kapital. Ampak trenutno to še vedno tako drži in potem ljudje, ki jih potrebujemo. In k nam delo, če rečemo delo je konkreten akt, k nam delodajalci, tisti, ki delo dajejo, prihajajo k nam, ker mi potrebujemo delo. In oni ga k nam prinesijo. Niso samo delavci, so ljudje. Ja. In naj bi delali 8 ur in drugače naj bi tudi živeli. In če ti nekoga potrebuješ, je prav, da mu ustvariš človeka dostojne pogoje za življenje. Po drugi strani pa, če nekdo želi priti v drugačno družbo, je prav, da jo spoštuje. In zdaj smo pri tistem starem vprašanju, ki ga nismo odgovorila. Vzajemnost spoštovanja in enih in drugih, zato da se prišleki integrirajo, ne asimilirajo, integrirajo, mora večina ustvariti prostore, da se imajo ti sploh kam za integrirati. Mi mislimo, da integracija je samo stvar ljudi, ki prihajajo. Integracija je predvsem najprej izziv za ljudi, ki smo tukaj. In se odločimo, da ljudi potrebujemo in mi moramo odpreti možnosti, da tisti, ki pridejo, se sploh imajo kam v javne prostore vključiti. In moramo ustvariti priložnosti in moramo na nek način dati vzpodbude, da ne samo kot delavci, ampak da tudi kot ljudje začnejo živeti v lokalnih skupnostih. Breme bi morali prevzeti tudi delodajalci, ki rekrutirajo ljudi za lokalne skupnosti, ne samo država, ampak tudi delodajalci, ker jih uvažajo zato, da zaradi cenejše delovne sile dobijo ekstra profit. In na to vsi malo pomišljajo. Imamo minimalno plačo, pod to verjetno ne more plačati. Ja, tako smo pravzaprav zaščitili in to so izbojevali sindikati, zato da ni dumpinga. Ker tukaj se lahko dumping res naredi, čeprav je to... Se podjetnik mora se racionalno obnašati. Seveda. Ker če se ne bo on, se bo en Nemci... Tako je pa tudi res ta konkurenčnost. To je resna kompleksna situacija, ki jo jaz zdaj karikiram, ampak še vseeno pa so znotraj ti elementi, o katerih pogosto ne razmišljamo. In mi imamo v ekonomiji to situacijo. In imamo v prebivalstveni politiki situacijo staranja, poglejte socialne službe, poglejte zdravstvo in vse to. Po drugi strani pa nikoli nismo tako intenzivno zahtevali, da se meje zaprejo. To dvoje ne gre skupaj. Ampak to je zdaj nek tak uraden proces pridobivanja novih ljudi, ki bodo delali in se integrirali v družbo. Ne? Jaz mislim, da ni toliko velik problem z uradnim procesom. Ne? Če mi imamo uradni proces, ki se mi strinjamo z njim, pa ljudje hodijo čez ta uradni proces, je to... Ampak oprostite, ko govorimo o tej situaciji, govorimo o migrantih in vsi so migranti. Se pravi, vsi so migranti. Ja, tudi o delavcih, ki prihajajo z delovno vizo, oni so migranti. In ko oni enkrat pridejo sem, čeprav jih potrebujemo, ko se v neko naselje pojavi, kjer se pojavi malo več albanskih družin, ker nimajo slovanskega korena, so izzivi jezikovni malo večji, že začnejo potem govoriti tile migranti, so že tile migranti, kjer politika do njih ne postavlja urad za Slovence po svetu, ampak Ministrstvo za notranje zadeve. Ampak te ljudi mi rabimo. In potem jih strpamo med migrante, kamor pravzaprav strpamo tudi prosilce za azil, ki jih sprejmemo zato, ker smo mednarodno pravno obvezni po pogodbah, ki smo jih podpisali. Pa zakaj smo potem pogodbe podpisali? Potem pa dajmo od pogodb odstopiti, če smo nesposobni. Se pravi, ta paradoks, si podpisnik mednarodnih pogodb, se zavezuješ humanitarizmu,
Smo v OZN-u trenutno ena med pomembnimi državami in smo zavezani humanitarni paradigmi. Ne? In po drugi strani ta delovna situacija, potrebujemo ljudi, ki si želijo pri nas delati. Potrebujemo, ne? In je prav, da pričakujemo tudi, da oni nas spoštujejo in oni nas želijo spoštovati. Večina nas želi spoštovati. Ne? Imamo to situacijo, hkrati pa radikalne zahteve po zaprtju meje. To je totalni paradoks. In tudi, ko se o tem govori, fizične meje. Ne zaprtje procesov uradnih, da nekdo pride v živeti. Ampak ko se to govori o tem, se govori o migracijski situaciji, ki zajema vse to. Aha. In politiki in deklaracije in tile razni sporazumi govorijo o migracijah, ne govorijo o nedokumentiranih prehodih evropskih meja. Jaz mislim, da je bilo največ debate v tem smislu, o nedokumentiranih prihodih. Ampak se je govorilo o migracijah. Ja. In če se govori o migracijah, se govori o selitvah. Se to so nelegalne selitve, ali lahko tako rečeva? Irregularne. Irregularne se pravilno. Irregularne. Se pravi, in irregularna, nedokumentirana selitev je strani slovenske zakonodaje prepoznana kot prekršek. To ni kriminal. Ne? In zdaj, če gledava zakonik, ne, pravo na področju kriminalitete in prekrškovnih dejanj, bomo videli, da celo ljudje, ki zagrešijo huda kazniva dejanja in so v zaporih, imajo pravico do človekovih pravic. In je paradigma človeškega dostojanstva. Se ga ne sme kratiti. Ljudje, ki plavajo čez Kolpo, so razčlovečeni v trenutku, čeprav je njihovo dejanje prekršek. Paradoks. Ne? Paradoks. Mimo tega, da ne zanikam varnostnih izzivov te situacije, da ne zagovarjam nedokumentiranih irregularnih prehodov, da to je težava in je prav, da nezakonite, nedovoljene, neregularne prestope obravnava varnostni organ na pravi način in da se potem presodi, ali so ljudje, ki na ta način k nam prihajajo, kakšna populacija ljudi so. In to od posameznika do posameznika. Ne? Kakšen pa bi bil lahko ta proces, da bi posameznika analizirali? Sej zdaj ga, ne? Sej zdaj Italijani jih bojo v zapor dajali dol v Albanijo. Ne? Zdaj pri nas jih dajemo v nekatere, smo pushbackali, ne? Nazaj na Hrvaško. Eno obdobje. Tam čez mejo in čez mejo smo jih vračali. Hrvaška jih je pa vračala v Bosno. O tem je zdaj na internetu dostopen film Game, igra. Game. Tako so rekli begunci, ti pač ljudje, ki so neregularno prestopali meje, so tako označili poskuse prehodov meja z Hrvaško in Slovenijo. So ljudje, ki so po 20krat bili na Gameu, tepeni, slečeni, okradeni, strani. In o tem je zdaj film, kjer so osebne izpovedi na internetu dosegljiv. Igra je naslov v slovenščini. Mislim, da je bil ravno prejšnji teden ta film dokumentaren, predvajan na RTV. Bomo polinkali, ja. Ja. In je, mislim, te izpovedi so grozljive. Ampak mimo tega je zelo pomembno, da bi nosilci moči uporabljali pravilno besedišče. Ne? Ker na ta način v imenu neregularnih prehodov s pojmom migracije zajamemo celotno populacijo ljudi v imenu 1000, 2000, 10 000, ampak v primerjavi z 200 000 delavci, ki so pri nas. In bi jim morali, ker smo jih rabili in jih potrebujemo, in bi jim morali odpirati prostore v imenu irregularnih migracij z napačno rabo besedišča v populistične namene, zaznamujemo celotno populacijo ljudi in njihovih potomcev, ki živijo pri nas, v imenu kriminalizacije, za katero jaz ne zanikam,
da je varnostni izziv. Seveda je varnostni izziv, ampak samo za par tisoč ljudi, ki so ljudje, ki na nedovoljen način prihajajo meje. Ja, to je treba ločiti. Ja. To, ne? In čisto drugo je tudi ta azilni mehanizem, kjer pride do prerasporejanja ljudi, kjer Slovenija določene ljudi sprejme in so bili recimo iz Grčije v Slovenijo poslani že z statusom mednarodne zaščite. Ja, njih to je drugače. Ne? Ja. In potem, kar še mi delamo, ne? Drugi paradoks, to je prvi paradoks, a ne? Velika potreba, potem pa v imenu nekega prekrškovnega procesa celotno populacijo zaznamovati in integracijske mehanizme zaradi te manjše populacije totalno stigmatizirati in zaustaviti. In to velja za ljudi, ki smo jih pripeljali sem, ki smo jih potrebovali in se na ravni sistema v celoti potem neke radikalne zadeve misli, ki pravzaprav s temi ljudmi nimajo nobene povezave. Ja. Ne? In drugi paradoks je pa, da mi ljudi, ki se selijo, selivce, medsebojno ločujemo ne po krajih, ker vi govorite o medkulturnih izzivih in kulturnih razlikah. Če zares v ozadju gre za zlorabo, čeprav so kulturni izzivi, tega koncepta v druge namene. Zakaj? To nam lahko razloži primer, ko ljudi, ki so prišli iz Turčije, z iste pokrajine, recimo iz vzhodnega dela Turčije, delimo, pa so iz iste kulture. Jih pa delimo glede na način, kako pridejo k nam. Ne samo na razlog, ampak na način. Način v smislu. Če iz tega turškega kraja pride k nam delavec, ki ima urejeno vizo, pride k nam in začne delati. Če pride k nam človek, ki je zaprosil za azil nekako in dobi mednarodno zaščito, je v skupini ljudi z mednarodno zaščito, ki za njih velja drug zakon. Če pa je bežal pred družino, ker je istospolno usmerjen, recimo, kot moški, ki je bežal za življenje in ni mogel urediti dokumentov in se je odločil, da bo na neregularen način prišel k nam, ga potem izženemo. Se pravi, dejansko za kulturno razliko, dejansko določena ravnanja, ki jih imamo, opravičujemo, da so vezana s kulturno razliko, pa niso vezana s kulturno razliko. Ok, kaj pa če vam... In ko človek pride k nam, tudi taki neregularno preide, če se držimo zakonov, ko pride narobe k nam, ima še vedno pravico, da zaprosi za azil. Če organi, policija in tako ravna po zakonih, tako kot je treba, in v zadnjih časih je to tako. Je to tako in imajo ljudje pravico, da zaprosijo za azil, zato imamo večje število prosilcev za azil. Statusov azilantov, se pravi mednarodne zaščite, je pa zelo malo. Veliko jih zavračamo. Ampak mimo tega, ti ljudje z mednarodno zaščito in prosilci dolgo niso smeli vstopati na trg dela, čeprav na trgu dela rabimo ljudi. Ja? Ampak nočemo spodbujati, jaz malo to razumem, ne? Mi nočemo spodbujati, da bodo določene poti do nekega cilja. Ne? Čeprav je cilj tam, pa za nas je to dober, ampak mi moramo držati kot pravna država verjetno neko uradno pot, ki jo mi preferiramo. In kaznovati ljudi, ki ne grejo po tej uradni poti. Kaznovati v smislu... Prekrška. V smislu, da ne more biti isti status tistega, ki se je potrudil, pa šel po uradni poti, pa nekdo, ki je samo prišel, pa potem naknadno prosil za azil. Jaz mislim, da ne smemo enačiti teh dveh oseb. Zakaj bi pa kaznovali nekoga, ki je prosil za azil, če beži za življenje in je regularno
Ne, rekli ste, neregularno je prestopil mejo, potem pa prosil za azil. Ok, se pravi, zdaj, ker midva imava, največji problem je nastal leta 15 in 16 s tistim maršem preko jugoslovanskega prostora skozi Slovenijo do Nemčijo. Ne? In znotraj tega je veliko, ta koridor bil izrazito neregularen in takrat smo dobili močno populacijo, ki pa je vstopila potem v zakonite mehanizme prosilcev za azil ali pa, da so iz tega dobili status mednarodne zaščite. Potem pa imava to obrobno populacijo ljudi, ki na neregularne načine vstopa, manj številčno, in argument, zakaj tem ljudem ne bi omogočili, da delajo na trgu dela in jim rajš dajemo socialno podporo hkrati in pa očitamo, da so zajedavci v socialne sklade, jim ne dovolimo delati. Hkrati pa pravimo, da to je potrebno ali jih izgnati ali jim onemogočiti dostop do trga dela, kjer rabimo delovno silo, zato da ljudje na ta način ne bodo prihajali sem. Jaz sem ta argument že slišala na MNZ-ju in sem rekla, da se mi zdi zelo zanimivo, da se trdi, da se ljudje za nedokumentirano pot odločijo, da bojo lažje vstopili na slovenski trg dela kot po urejeni poti. Ne na trg dela, na območje. Ali pa na območje Slovenije. Ja. A se vam ne zdi ta pot čez Balkan tako huda in travmatična? In oni, ki grejo čez Mediteran, plavajo čez morje. A se vam zdi to lažje? A se vam ne zdi, da če bi bila kakršnakoli trditev, da bi bila skušnjava, da bo množica ljudi potem drla v Slovenijo po alternativni poti na nedokumentiran način. A si sploh predstavljamo, o čem govorimo? A si sploh lahko pomislimo, kako so ti ljudje več let preživeli na poti? To je perverzno. Reči, da mi bomo to zamejili zato, da se ljudje ne bi odločali po tej poti prideti v Slovenijo, naj pridejo regularno na trg dela. A je na trg dela regularno tukaj težji prideti, kot čez Mediteran plavati? A veste, kaj hočem reči? Mislim, absurdnost te izjave. Mogoče sem, da bolj natančno povem, kaj sem mislil. Se pravi, imamo več poti dostopa v neko območje. Ne? Lahko se prijavim po tej poti do delovne vize, lahko prosim za azil in zaščito, ampak moj argument je, da je to treba vnaprej narediti. Se pravi, nekdo se odloči po uradni poti, pravni poti, zakoniti poti do nekega cilja, nekdo se pa odloči, da bo naknadno zaprosil. In jaz mislim, da ne smemo spodbujati te neuradne poti. Ni fair do teh, ki so šli po uradni poti, in kasneje si bomo še, če je to problem, si ga bomo povečali. Zato, ker s tem bomo dali signal, uradna pot ni pomembna, vi samo pridite, potem pa boste na istem statusu kot te, ki so šli čez uradno pot. Jaz mislim, da ta argument drži in se mi ne zdi sporen. Jaz s tem argumentom se tudi strinjam do neke mere. Jaz se strinjam in tudi mislim, da način, kako nekdo v našo državo pride, je prav, da ima različne poti obravnave. Ja. Ne strinjam se pa z ekstremno kaznijo. Strinjam se, da je dejanje obravnavano enakovredno z težo dejanja, ki je bilo storjeno. Kot naša zakonodaja to prepoznava. In nedokumentiran prehod meje zaenkrat v zakonikih je prekršek. Lahko je prekršek. Je prekršek. Sam ne more ostati na tem območju. Prekršek obravnavamo na pravi način. In zdaj, znotraj tega
imamo tudi vzpostavljene pravne mehanizme, ko človek lahko zaprosi za mednarodno zaščito tudi pri teh načinih in je deležen potem individualne obravnave. In če je zadeva, verjemite, da bi ljudje rajš prišli z delovno vizo v Slovenijo, če imaš ti različne poti, ne? Jaz mislim, da tega se poslužujejo v situacijah, ko res bežijo za življenje, kot posamezniki, ko bežijo pred vojno in tam tako je problem, in ko obstajajo situacije politično definirane, ko določenim državljanom poti v Evropo po legalnih poteh preko delovnih viz niso omogočene. Ne, to je treba urediti, ko ni možno. Ja. Ko ni možno. Zdaj, zakaj ni možno? Verjetno neki argumenti so. Tako da zdaj sva spet, midva sva spet bila pri manjši skupini ljudi v primerjavi z veliko populacijo, ki na tak ali drugačen regularen način prihaja, deva reč v Slovenijo ali pa v Evropo, ampak deva reč v Slovenijo. In potem imava neko skupino ljudi, ki na neregularen način prestopa mejo, stori prekršek in je varnostni izziv in je seveda prav, da je po zakonu obravnavana. Tako da znotraj tega seveda država te mehanizme mora imeti in jaz se strinjam s tistim, kar ste vi rekel, kar v ozadju razmišljam pa je, da je pot, ki jo dajo, da ta skupina, ki neregularno prehaja meje, da te izzivi in življenjske izkušnje in travme so tako hude, da če bi človek lahko kakorkoli drugače prišel, bi. In da se ni zabat, da bodo ljudje množično plavali čez Mediteran in da bi to bila neka skušnjava, da potem bi pa na ta način ljudje prihajali, ker to je res travma, to so res tako hude izkušnje, ki jih dajajo ljudje čez, da se mi skoraj zdi nedostojno na ta način razmišljati. Čeprav je dilema v pravnem nekem svetu pravil kredibilna, pa v ozadju se mi zdi, da samo življenje absolutno človeka preusmerja na kakršnekoli druge možnosti, preden se za to odloči. In če se za to odloči, pomeni, da res ni mogel drugače. Ampak zadeva za Slovenijo, ki se, če opustiva to populacijo manjšinsko, zadeva, ki jo Slovenija še v nadaljevanju naredi, potem z prosilci za azil ali pa z nosilci mednarodne zaščite ali pa v primeru ukrajinskih beguncev, ki so k nam prišli, in smo na primeru populacije ukrajinskih beguncev pokazali, kako Slovenija zna in kako je prav, in kako jih lahko integriramo in smo jim takoj naredili prostor. In tako bi lahko delali naprej v primeru vseh ljudi, ki jih sprejemamo, drugače je bolje, da jih ne sprejmemo, da jih zavrnemo. Ko pridejo k nam, kljub veliki potrebi po delavcih, ljudi v tem begunskem krogu tretiramo, kot da so brez izobrazbe. Se pravi, veliko jih gre na delovna mesta mimo tega, kaj so sposobni delati. Mi imamo ljudi z fakultetami, z različnimi poklicnimi sposobnostmi, celo na področjih, kjer bi take poklice potrebovali, pa jim ne omogočimo prehoda na področja, kjer so najbolj kompetentni in bi Slovenija od njih tudi največ dobila. A zaradi neke diskriminacije? Seveda. Zaradi diskriminacije in zaradi, ne vem, kakšna logika je tle odzad. Zdaj mi bi morali seveda vzpostaviti intenzivnejše mehanizme, s katerimi bi ugotavljali neformalno znanje, stopno znanja, ki ga človek ima. Zato, ker pač pogosto nimajo s sabo izkazov
izobrazbenih, ker pač jih ne morejo iz vojnih področji prenesti. Se pravi, mi bi morali, včasih smo to imeli in zdaj počasi se zadeva vrača nazaj. Se pravi, ti postopki preverjanja znanja in potem, če človek trdi, da je strojnik ali pa ladjar, ga daš skozi nek postopek in ga potem usmeriš v poklic, ki ga obvlada in tako tudi ti največ pridobiš. Ne? On lahko razvija svoj talent in ti največ pridobiš, zdaj pa učitelje, celo profesorje usmerjamo med kuharje, pa pomivalce posode, pa snažilke in tako. Tudi v primeru ukrajinskih beguncev. Ne? Saj to mi je bilo zanimivo, ko ste ukrajinski begunci izpostavili, pa da je lahko to nek primer dobre prakse, ne, kako smo se tega lotili. Gre res za vojno območje, pa gre za podobno kulturo? Ja, pravimo, da ja. Pravimo, da ja, čutimo, da ja. Dajmo tako reči, da čutimo, da ja. A niso ljudje iz jugoslovanskega prostora še bližji? Njih bi dal tudi zraven. Ne? Jaz bi jih dala v celoti. Zdaj pa eno tako težko vprašanje za na konca, ne? Recimo, če se osredotočva na celotno Evropo, se pravi, da ne govoriva samo o Sloveniji, govoriva o Franciji, govoriva o Nemčiji, govoriva o Švedski, govoriva o državah, ki je sprejela večjo količino ljudi, pa če se osredotočva na vse načine vstopa v določeno državo, neregularne, regularne, se pravi, vzemava celo to stvar, pa če se osredotočva na ideologijo, politično, religiozno ideologijo, jaz bi rekel ideologijo, niti ne religija, islama, ne, ki zajema veliko več, kot samo religiozne običaje, posega na politično področje, na kulturno področje odnosa v družbi. A se vam zdi, ker to sem večkrat slišal ta argument, da je nekompatibilen z vrednotami, ki obstajajo na področju Evrope? To dostikrat iz desnega pola slišimo, pa ne vem, če je čist iz trte izvito. Ne vem, če je čist neresnično. Ne? Zdaj, prvo, kar je, tako kot islam, tudi rimokatoliška veroizpoved, tudi protestantizem, pravoslavje sega na vse ta področja, ki ste ga vi omenili. Najbolj politična je rimokatoliška, se je vendar Vatikan mednarodno pravno priznana država. To je, ampak pravo je ločeno. Ne? Se pravi, država in cerkev je že veliko let ločena tukaj na tem območju. Tako naj bi bila. Ja, ampak na Hrvaškem bi težko rekla. Ne? V Franciji pa ja, sekularizacija, zdaj imamo dersekularizacijo, tako da tudi v Sloveniji so bili poskusi, zdaj pri protestantskih državah je ta pretenzija po desekularizaciji, prav niti niso sekularne. Ne? Recimo, če gledamo Švedsko, te skandinavske so zelo zanimive, ampak tam tudi cerkev nima tako intenzivnih ambicij se v politično življenje vklapljati na načine, kot to najdemo pri primerih evropskih držav rimokatoliške izpovedi, kjer je večinska, kjer je rimokatoliška cerkev močna, kjer dejansko na druge načine delujejo. Tako da jaz mislim, da Hrvaška pa Afganistan, recimo, če primerjava, ne bova zdaj. Bom jaz malo drugače bom in zdaj, to je eno. Ja. Se pravi, na nek način so vse izpovedi, ne bom rekla izpovedi, rekla bom inštitucije, cerkve imajo te in struktura, ki veroizpoved nosi. Drugo je veroizpoved, ki se jo grejo ljudje. Ne? Ampak o tem so si podobne. Drugo, judaizem, krščanstvo, judaizem in islam so vsi nastali v istem sorodnem področju in islam je neke vrste sinkrezija in je povezan in se sklicuje tudi na novo in staro zavezo, še bolj na staro zavezo in ima velik del stare krščanske tradicije ponotranjen. In to je predpostavka, da
da si pa vendar mogoče le nismo tako daleč narazen. A ne? Če pogledamo zgodovino razvoja islamske veroizpovedi, korenine je krščanstvo, je judaizem. Ne? In, To je res, ja. ne? Tako da, potem pa naprej. Islam kot veroizpoved je, tako kot bi rekli, krščanstvo. Ne? Tako kot se je krščanstvo razdelilo potem na različne pod veroizpovedi, tudi če rečemo muslimani, islam, ne povemo nič. Mi imamo znotraj ostre ločnice med šiiti in suniti. Mi imamo ostre ločnice v odnosu do sekularizacije. Poglejte zgodovino Turčije, kjer je Atatürk začel po francoskem vzoru sekularizirati muslimansko državo. In jo zdaj Erdogan v boju proti Atatürku desekularizira. Kaj bomo rekli o tem islamu v Turčiji, ki je bil od Atatürka naprej nosilec sekularne države? Boljša verzija. A ne? Ampak torej znotraj islama imamo verzije, kar je ključno. Torej ne moramo govoriti o islamu kar tako v obče. Okay. Absolutno, moramo govoriti o konkretnih izpeljavah. In a je res problem veroizpoved, ali je problem neka politična struktura, cerkvena struktura, ki je uporabila veroizpoved za svojo politično legitimizacijo, da je vzpostavila teokratsko državo. Afganistan. Ne? Ja? Ampak to, kar ste rekli, primer burka, ne? Ja. Recimo, če je nekdo to izkoristil, da ta spol potepta dol, je velik problem, da ima v svetih spisih, a ne, v haditih, ima popolno racionalizacijo tega na voljo. Ne? Se pravi, ne rabi delati nekih gimnastik okoli tega, da reče, vemo, kaj je sveta knjiga, tole je sveta knjiga, noter piše, oziroma haditi življenje in nauki Muhameda, ne? Tako je rekel naš prerok in jaz bom to politično zdaj uporabil. Lažje je to delati danes v islamu kot v krščanstvu, če delava ta primerjava. Tudi v določenih izvedbah in interpretacijah rimokatoliške, ne krščanstva, ne? Pa tudi vseh drugih, ne? Vi lahko interpretirate podrejenost ženske, moški je glava, ženska srce. Težje zato, ker je bil... Ne, zdaj spet govoriva o tistih, ki se vračajo k spisom, o katerih vi govorite, in tistih, ki teh spisov ne uporabljajo. Torej, tudi lahko bi šla v neke analize, zato bi verjetno mogla povprašati kolege, ki so, mislim pa, da ne tako težko, a ne ženska srce, moški glava, ne, in tako naprej, in sveto življenja, in kaj to je. Ne branim islama, skušam ga samo umestiti kot eno od številnih veroizpovedi po svetu, kjer so številna patriarhalna, ki na politične načine uporabljajo ta ali oni mehanizem. Enkrat obleka, drugič kaj drugega, zato da se žensko podredi moškemu. Meni je to vse nesprejemljivo, ker sem na pozicijah, da sta spola enakopravna in da je prav, da sta enakopravna, ne enaka, ampak enakopravna. Tako da ne bi kaj zelo izpostavljala, da bi islam bil v tem vidiku kaj zelo drugačen. Mislim, da bi kar... So pa mehanizmi podrejanja različni. Je pa res, da zadnji papež, a ne, interpretira rimokatoliški nauk na zelo odprt način, liberalen način. In sem srečala številne katolike v Sloveniji, ki pravijo, da ni njihov papež ta papež. Se pravi, prejšnji papež in prejšnja interpretacija je bila bližja, kot je od islama, o kateri vi govorite. Ja. Tako da, če bi pa jaz katerega papeža zbrala, bi pa tega, ki ga imamo zdaj. Poleg vsega skupaj je pa pri islamu
Se pravi, jaz mislim, da je treba zelo precizno govoriti o tem, kar hočemo pravzaprav res v pogovor potegniti. Ne? Konkretno izvedbo islama, o katerem islamu govorimo, ne? In suniti in šiiti so med seboj v veliko večjem konfliktu, kot so v konfliktu z krščanstvom, oboji, na neke načine. Kaj si delajo suniti in šiiti med sabo, ne? In zdaj, a je islam po svoji tradiciji res v večjem navzkrižju z evropskimi tradicijami ali pa je prepoznavanje drugega v Orientu potrebno za to, da se določene elite na zahodni Evropi vzpostavljajo. To je veliko vprašanje. Ne nazadnje, jaz mislim, da iz zgodovine, če pogledate mediteranski krog, grška tradicija, ki je bila, grška civilizacija, kako je mediteranski civilizacijski krog dihal in odkje pravzaprav zares je na koncu evropska tradicija prišla nazaj v Evropo, ko je temačni srednji vek uničil zapuščino Evrope in je evropska zapuščina preživela skozi drugi del mediteranskega kroga in se potem vrnila nazaj v Evropo. Je arabski svet zaslužen za to preživetje? Pa je v tistem času takrat bil tam, mislim, jaz samo provociram in razmišljam, a so potem res te vrednote tako v konfliktu z evropsko tradicijo, če pa vendar je bila ta mediteranska dinamika. Bolj se sprašujem, zakaj potrebujemo islam kot grešni kozel. Je pa res, da določene različice islama v smislu politične paradigme so povsem nesprejemljive. Ampak jaz mislim, da ostali islamski del s tem nič nima. Aha, mislite, da je to en mali delček islamskega sveta? Ta problematičen, političen del? Ni mali, so številne države, ne? Če govorimo o Afganistanu, kaj se tam dogaja, če pogledamo Saudsko Arabijo, ne? Če gledamo, ampak če zares to z obdobjem sekularizacije Turčije, ki je bila islamska, nima nič. Ja. In ta del je evropski del. Turki niso Arabci, a ne? Ta del in islam, hočemo ali ne, je del evropske tradicije. Bosanci so Evropejci in imajo islam. Ja. Ne? Torej, bosanska islamska izročila iz časa Jugoslavije imajo zelo veliko skupnega z evropskim prostorom. Mene ne bo noben prepričal, da je ta islam, ne me hecati. Ne me hecati, ne. Tudi v albanskem svetu, Kosovo, to je bil del jugoslovanskega sveta in jaz mislim, da Jugoslavija cela kot takšna, če govoriva o vrednotah, je bila pomemben del evropske zapuščine vrednot. Je pa res političen svet in politična dinamika šla v smeri, da marsikaj je problematičnega in moramo kot tako o tem govoriti. Marsikaj so bili pa veliki dosežki, ki smo jih žal odrinili in se ne napajamo tam, ki je mogoče bilo tudi kaj dobrega v smislu globalnega sveta, neuvrščenih, kjer je Jugoslavija, hočeš nočeš, odigrala neko pomembno vlogo tudi v povezavi z vrednotami. Bratstvo in enotnost je zelo povezana z geslom francoske revolucije, z razsvetljensko tradicijo in to bratstvo in enotnost smo prenesli tudi na mednarodne odnose. Ja. Bratstvo in enotnost z afriškim prebivalstvom, ne? Bratstvo in enotnost z azijskim delom sveta, z arabskim svetom. Ne? Tako da, če govorimo o vrednotah, jaz ne bi tako zelo z lahkoto popustila tezi, da je islam zelo v konfliktu z... Če recimo rečeva koncept svobode govora, ki sva ga že prej opredelila,
pa analizirava danes islamski svet ali pa države, ki pripadajo recimo tej veroizpovedi, tukaj vidva velike razlike, a ne? Kaj se sme reči v družbi, kaj se ne sme reči. To je ena točka, moja točka. Pol svoboda veroizpovedi. A lahko jaz vstopam, sprejmem neko drugo religijo, spet analizirava danes, islamski svet ima slabše rezultate kot recimo katoliški svet. Jaz sem bil recimo rojen v katoliško družino, večino mojih in brez problema izstopiš. A ste izstopili uradno? Uradno ne, ampak ko me družina vpraša, a verjameš v ta set idej, rečem ne in sem varen. Tega ne morva reči za Turčijo? Za večino islamskega sveta ne morva tega reči, zelo samozavestno. Mogla bi zdaj gledati neke raziskave, jaz sem jih sicer pred leti sem se spustil v to, ampak zdaj si ne bi upal govoriti o procentih. Potem odnos do drugega spola, nekaj sva že govorila o tem, precej slabši rezultati od držav, ki nimajo tega seta idej, odnos do istospolnih. Zdaj to so vse človekove pravice. Jaz mislim, da tukaj ni nobenega dvoma, da ta set idej producira nekaj drugačnega in v svetih spisih nam pomagajo v bistvu to ohranjati, to stanje. Zelo težko bo en rekel, da ne, to je pa v navzkrižju z vrednotami, ki so v svetih spisih. To je v bistvu zelo neposredno, zelo jasno rečeno tam. In zdaj jaz mislim, da ima islamski svet, in jaz bi tukaj res rad ločil ljudi pa set idej, ima problem z clashom, z vrednotami, ki jih recimo zahodni svet verjame v njih ali pa verjame, da je za prosperiteto človeškega življenja, da so potrebne. Jaz mislim, da ima velik problem. In o tem sem govoril. Ja, razumem, kaj hočete povedati, ampak se bojim, da idealizirate rimokatoliško cerkev. Idealiziram. Ja, in da je razlika med, pa tudi protestantizem, pa čeprav je protestantizem bolj odprt do te osebne svobode, pa ta protestantska etika, dejva reči rimokatolištvo pa pravoslavje. Jaz bi rekla, da je to, kar ste vi opazovali, rezultat sekularizacije. In da mi pogosto rečemo, da je to krščanstvo prineslo, pa zares ni. To je boj proti krščanstvu prineslo. Ampak mislim, da sekularizacija. Jaz nisem primerjal krščanstva z islamom. Jaz sem govoril o vrednotah evropske sekularne družbe. Ampak to je pa pomembno. Veste, ker vi zdaj, mi dva, ker nekateri delajo to povezavo. Zato sem jaz to izpostavila. In hočem povedati, da nekateri pravijo, da evropske vrednote so rezultat krščanske veroizpovedi krščanskih. Jaz mislim, na nek način 10%. Ampak čisto zares so pa velik del boja proti in za sekularizacijo. Da to je tisti del, ki je to prinesel, kar ste vi omenjali. In zdaj, ko mi dva govoriva o evropskih vrednotah in o islamu, primerjava korenje in čebulo. Primerjava sekularni svet z religijskim svetom. In to je na nek način nekorektno. Zakaj? Ker na ta isti način je v redu, sam potem bi morala, je v redu, imamo sekularni svet, ki ga primerjamo z islamom, ampak da spoznamo, kaj islam res je in v kakšnem konfliktu s to evropsko sekularizacijo je, moramo temu dodati tudi krščansko tradicijo in njen konflikt s sekularno družbo. Da bomo iste vatle uporabili. In težava, ki tukaj nastaja, je, da v večini držav, kjer je bil matičen rimokatolištvo, predvsem rimokatolištvo, je sekularizacija upeljana. V številnih državah,
kjer pa o islamu govorimo, gre pa tudi za politične različice islama, kjer imamo teokracije in te teokracije so tiste, ki bremenijo islam z nekimi praksami, ki jih mi postavljamo v konflikt z sekularno družbo. In čisto zares je po moje tukaj islam uporabljen zgolj kot mehanizem za uveljavitev nekega družbenega reda, proti katerem jaz sem. Ja. Mislim pa, da ni islam tisti, ampak se sklicujejo na islam. Ok, in zdaj, če imamo veliko število ljudi, ki imajo te ideje v glavi, to ideologijo, in jih premaknemo v sekularni svet. Imamo problem, ja. O tem govorim. Jaz mislim, da ni kompatibilen ta set idej med sabo in ne vem, kako bomo to rešili. Ker če govorimo o velikem številu ljudi z določenim setom idej, pomeni, da pritiski nastanejo tudi v demokratskem sistemu. In o tem desnica govori, če govorijo o 30, 40, 50 let, če se dinamika seta idej na določenem območju spremeni, dobiš efekt pritiska čez demokratični proces v set idej, ki nam niso blizu. Sam to, kar bi vam jaz rada povedala, se z vami strinjam, ampak ta set idej se lahko spremeni tudi pod pritiskom Rimokatoliške cerkve. Ampak verjetno je manjše tveganje. Mi boste težko dokazali. Ker smo šli že čez to. Mi vemo, da ne smemo iti nazaj, ker imamo srednji vek. Mislim, da ne vemo, či zares. Se bojim, da ne. Število vernikov upada. Mislim, da mi ne gremo v to smer, da bi... Se vam ne zdi, da je ta repatriarhizacija slovenske družbe velik izziv prihodnosti? Da je v mladini, zadnjič je bilo in kolega iz Maribora predstavljal na televiziji raziskave o stališčih med mladimi in njihov odnos do žensk. In so prepričane, da ženske, večinsko, velik del je prepričan, da ženske v politiki ne bi smele biti, da bi morale biti gospodinje, da... Zelo raste ta delež. Ja, to je zanimivo, to sem opazil. Zelo močanje. Tudi, ko govorimo o tem političnem diskurzu, ki je vezan na katoliško izročilo in se na te vrednote tudi sklicuje, sicer trdi, da evropske vrednote so rezultat krščanstva, pa či zares se ne bi čisto popolnoma, delno ja, delno pa tudi boja proti in sekularizacije kot takšne, ki je potem demokracijo na ta način vzpostavlja in to razsvetljensko paradigmo. A ne ta preskok manipulativen, pripisati rimokatoliški tradiciji neke liberalne, demokratične komponente, se mi zdi zelo malo rokohitrsko, prenahitro. Jaz mislim, da vse te monolitne religije imajo težnjo po teokraciji, imajo težnjo po ohranjanju inštitucij in podrejanju ljudi na tak ali drugačen način. Zdaj pa v kaki družbi delujejo, je pa tisto, ki jim postavlja meje, dokje lahko sežejo. Ja, če se tako strinjamo, moramo obem ideologijam postaviti meje in ščititi razsvetljenske ideje in vrednote. Ampak če vzememo najslabši primer katoliške teokracije, omenili ste Hrvaško, a imate kakšen boljši? Ja, danes. Irsko, deva pogledati Irsko. Irsko, recimo, ne? Irsko, ne? Jaz na irskem rečem, familija, jaz sem gej. Jaz bom preživel, ne? Kot posameznik. Kot posameznik. Če to naredim v Turčiji, boste Beirutu ali pa v... Ne, deva reči, če to naredite v Turčiji, v vzhodu Turčije, kjer je ta kurdska del, boste pa plaval čez Kolpo, da boste prišel v Evropo. Tle vas bojo pa tepel. Se pravičujem. Tam boš moral bežati za življenje. Ampak to je problem. To je problem. Ampak kar bi pa jaz rada povedala, pa je, ne, da tudi v teh okoljih, ja, to je problem. In zato mi ne maramo teokratskih držav, ne takšnih, ne drugačnih, in je prav, da se borimo za sekularen svet, ki tvori temelje demokracije. Ja. Meni je vseeno, kako se teokratični inštituciji pravi, ali tako ali drugače. Ampak tudi
v islamskem svetu imate posameznike, ki želijo osebno svobodo in se ne morejo iz tam in živijo mogoče v nesekularni državi, kjer cerkev poseduje tudi politični sistem in si podreja posameznike in ne glede na spol. Patriarhat je včasih bolj krut do moškega kot do ženske. A ne? In problem v islamski teokratski državi ni islam, ampak kako se ga interpretira in uporablja za to, da se ljudi sili v odnose, kjer ne želijo biti. In tudi tam so ljudje, kjer na ravni družine mogoče ščitijo eden drugega in so sekularni, pa nimajo priložnosti, da bi tako živeli. Ja, to so najbolj pomembni ljudje v tistih družbah. Ja. Je bi jaz rekel, ne, in jih je treba podpreti, mogoče celo odpreti jim. To so vrednote, ki so skupne nam in jaz mislim, da je to super. Ne. Sam bojim se, da večina te ideologije je ne vzkrižijo. Ne. Bojim se tega in bomo videli, kako se bo odvila, ampak... Ja. Mislim, ko jaz razmišljam o teh kulturnih relativizmih in pravicah, meni se to pri vprašanju možnosti človeka dostojnega življenja, ne glede na spol, meni se to ustavi, to mi je meja. In tako kot imamo pravico do svobodnega življenja in do vseh vrednot, imam tudi jaz pravico do svojih vrednot. In tako kot imajo neke cerkve in veroizpovedi pravico, da se borijo za svoje sisteme in ideje, imam tudi jaz pravico, da se borim za pravice žensk, za demokratično življenje obeh spolov, ne glede na to, v kateri državi živijo v globalnem svetu, in podpiram ideje, ki na nek način v tiste svetove vnašajo demokratizacijo. In sem proti relativizaciji. In to je paradoks. Tle se vedno pogajaš. Tudi če si zagovornik multikulturalizma, to ni univerzalno in absolutno. Ampak moraš pogledati kontekst in meje. A ne? In oprostite, prosim, jaz zagovornica pravic, da se ženske ne vem kako oblač v Savdski Arabiji. Ne, nisem. Jaz sem zagovornica ženskih pravic. In tega, da se vzpostavijo družbene razmere, kjer bojo lahko enakopravno živele. To se absolutno strinjava. Tako da mislim, da obračava karte tako in drugače, ampak če zares mava podobna izhodišča. Ne, zato zdaj, ja. Hvala vam, ker ste si vzeli čas, pa bili pripravljeni z mano iti v te debate. Meni so take vedno najbolj nekako vredne, pa se mi zdi, da so pomembne zame, da se moj popravlja. Tako da hvala vam za vse, kar delate, pa kar ste bili pripravljeni prijeti sem. Najlepša hvala za povabilo, ker ste mi bil tudi vi velik izziv, tudi vi ste oplemenili moj No. Ker vsaka perspektiva malo zamaknjena, ali pa nova, ali pa vsako novo vprašanje, ki je pametno postavljeno, je veliko pomembnejše od različic odgovorov. Vprašanja, ja. Tukaj se tudi strinjava. Hvala vam, lep dan. Najlepša hvala.